Gremo na, ja, na bojišče. Kak bojišče? Ja, gremo na bojišče. Boš videl, boš moral avto razstreliti. Seveda, testiramo. Spode so TNT zmontirali in jaz sem lahko gumbek pritisnil, ki je ta, to, ta test v bistvu preverjanja deformacije, zdržanja kletke. Ja, testiral. Srce mi je razbijalo. Ne? Pa, vidiš tam enih 300 metrov iz bunkerja, gledaš, kako avto dvigne sam prah, potem pa greš analizirati. Ja, gori. Dobre. Vse gori. Vse v tri, štartamo spet v tri rdeče. Sam tako bom rekel, zjutri, ko smo se dobili tle not, sta vidva uletela v brlog, sta se zagrebla, jaz bom predstavil gosta, tako da na meni je sam, da pržgem tole zadevo in utihnem, tako da... Jure. Le, jaz bom takole povedal, ne. Ko sem se, priznam, na ta uvod res pripravil, zato ko današnjega gosta, pa ne da kjer druge ne, ampak današnjega pa še izjemno spoštujem, ker vem, kaj zna. Lej, sanje so brez ciljev sem visoko oktansko gorivo za razočaranje. Če pa sanjem dodaš cilje, se pa zgodijo neslutene razsežnosti. Ne? In z nami je danes slovenski strokovnjak, doktor tehnologiji, modelar, čistokrvni strojnik in pa predvsem tisti strokovnjak, ki so mu v Ingolstadtu pravdil zaupal prihodnost. In to že večkrat. Doktor Matjaž Korman, pozdravljen. Zdravo, fantje. Zdravo, Matjaž, živo. Živjo. Pa še en kratek disclaimer. Tako je zjutraj padel tudi z tvoje strani, Matjaž, želja potem, da se tikamo, ne? Tako. Ok, se pravi, dajmo se držati tega. Jaz priznam, da bom s tem močkem težavo. Ja, mi smo stara šola, veš, pa če koga ne poznaš, je pol problem, ker tako je prešaltat, no. Se, razumem, ampak pri nas v firmi je tudi tako, če se dobro razumemo, pa boljše se pogovarjamo, če smo na ti. Absolutno. Tak da. Ja, Matjaž, boljša atmosfera. Super. Dve uri vožnje, pauze, super avto, mala porava, super, vreme, odlično. Ej, tu sonce, gore, sneg. A ste videli pobeljene vršace, ne? Ja, ja total. Ja, ful dobro zgleda. Tu, ko sem stopil z avta, super zrak. Ja. Žansko. E, drugače pa nisi zelo veliko v Sloveniji, ne? Bolj poredko. Ja. Ja, večinoma Mačarska, Avstrija, Nemčija, jaz bi kar rekel po Evropi. Uh-huh. Ja. Dajmo se še pri avto staviti, ker je na parkirišču en res lep, velik Audi A8, ne? Aha. Ampak človek, ki praktično vse ve v Audiju, ni glih fan najbolj Audi A8. Ma kakšne druge Audi je rajš, ampak Matjaž, kaj je pa ta, na tem avtu tako posebnega? Torej, če bi me vprašal po mojem najljubšem avtu pri Audiju, bi težko rekel, ker jih je ogromno. Mm. Kar nekaj. Po obliki A7, po vožnji, po občutku A4, torej S4, RS4, ta 8 je pa odličen po zapotovanje lastnosti. Ima super lastnosti, miren, avtomatika deluje, gorivo malo. Vozim v bistvu bolj umirjeno, počasi, kot z električnim avtom. Jaz sem danes, ko sem se sem pelil, pa res nimam veliko 5 minut skodeljoga, pa sem si začel sestavljati seznam najljubših audijev, pa tako se je bilo kar težko odločiti. No? Ampak sem pol najdel ene tri, ki so mi še posebej všeč. Ta prvo RS4, ta no. Prvo A7 mi je recimo ful všeč, TT prva generacija. Oh, a pa še un pred spoilerčkom. Ja, lih sem pa... hotel reči, če imaš tega na seznamu, Jure kaže pač kvatra, ne? Ja. Wow. To je pa katalog, ko sem ga našel kakšno leto nazaj, ki je bil po mojo odprt dvakrat pred tem. Takrat, če ti jav kamera pokaže. Okay. Full emocionalna auto. Ja. Dej, tole sliko od spredi pokaže tole. Ja, ja. A ne, kako so bili katalogi včasih preprosti, pa simple, pa in your face, pa zelo učinkoviti. Ta bi ga kar jaz začel. Mislim, jaz tako povem, če bi bil ta moj, ne, jaz bi zvečer hodil sedat van. Tako, krog bi vsak večer naredil, ne, ko bi pa prvi sneg zapal. Kolega ga je pred kratkim, smo se pogovarjali, pred enimi 15 leti ga je vozil in ga je prodal. Sem rekel, joj, ne, kaj si naredil? Ja, mlad, brez idej, ja. Nič vizije, ne. Ja. Danes bi bilo to neprecenljivo. Si ga vozil? Ne še. Nažalost ne, vozil sem podobne, ampak ne v tej karoseriji,
petcilindrični motor, klasika Audija, zvok, pogon, moč, surova moč, nobenih turbin, ničesar, v bistvu, kul. Cool. Lih par podcastov nazaj smo se pogovarjali, smo imeli na testu vsi trije Audi RS3, ne? Ta novega, ta zadnjega? Ta zadnjega, ja. Točno to smo omenjali, te emocije, ki ti jih da srce tega avta, ne, v bistvu motor, ja. Ne. Res fajn avto, pa na nek način, hkrati z neko malo solzico v očeh, smo razmišljali o prihodnosti tega avta pa motorja. Ne? Ja. Tudi tega se bomo dotaknili v podcastu. Cirila, predlagaš eno vprašanje? A veš kaj, jaz ponovat rečem, da pejmo na začetek, ker se mi zdi, da smo že zaružili super. Tudi včer sem Jureta prašal, ker Jure te ima dobro naštudiranga. Ne? Vse, sem rekel, jaz nekaj že vem, ampak Jure, da mi malo update-i, pa se kar ni nehal. Na Vibru so letela zvočna sporočila. Ampak vse en ponovat je tako, da dobimo gosta, gremo najprej na začetek. Dej, povej, odkot prihajaš, pa kje se je začela tvoja fascinacija z najbrž s tehniko, pa še s čem? No? Kako si gor rasel? Bistvo otrok Jugoslavije, bi rekel. Ne? Rojen 74. v Mariboru, mama zdravnica, oče tehnik, strojnik in... Ja, srednja šola, strojna šola v Mariboru in v bistvu sem precej zgodaj mamo zgubil. 83. leta, 9 let sem bil star in takrat se je v bistvu, do takrat nekje sem se odločal zdravnik ali strojnik, ne? Pač seveda starši vplivajo na tebe in ko mame več ni bilo, Fokus imel je popravilo koles, trgovina za popravilo koles, rogova kolesa, takrat, oh, wow. Klasika. In tam sem se potem od 9. leta naprej učil, v bistvu vsa poletja pri njem delal v delavnici in tam sem ugotovil, tehnika je za mene. Ne? In potem sem začel z modelarstvom, ki me do danes spremlja v bistvu. To je bil nekak prvi stik, ko sem videl, super, to me zanima, sam lahko delam, sam lahko vplivam na tehniko, ne, izboljšave, težave reševati in to. In potem nekje do srednje šole, sem bil tipičen tehnik, ampak v srednji šoli je začel oče se pogovarjati za zdravniki za študij, poznal ogromno strojnikov in en mi je ostal v spominu, to je Jože Flašker, dekan strojne fakultete, zdaj je že v pokoju. In on je rekel, Walter, če bi rad kaj naredil za svojega sina, ga pošli v tujino. Tam so boljše šole, večja perspektiva in tam sem se odločil potem za študij v Gracu, tik čez mejo. Ja, in od takrat naprej se mi je v bistvu samo svet odpiral. Tam sem prišel v stik z hitro tekočimi motorji, torej visoko vrtečimi vozori, tako moram reči. Ja. Visoko vrtečimi motorji. Ja. Motorji do 22.000 obratov na minuto in tako naprej. Ne? In tam sem ugotovil še posebej veselje do motorjev, do razvoja motorjev in tam sem se naučil v bistvu vsega. Od uplinjača, do vbrizga, do elektronike. Tam sem tudi imel priložnost sam delati na teh preizkuševalnih stolih. Jaz sem vedno rekel, deklico za vse, ne? Tam si. A lahko se meni time out kratek? Ja, ajde, daj. Ker smo že glih pri preizkuševalnih mizah in stolih. Ja. A res po stropu so eni šraufi od Hondinga motorje? Ki na fakulteti? Na fakulteti. Kaj sem ti to razlagal, žensko? Mogoče ne ti, ampak je kar zelo zanimiva zgodba. Čakaj, Matjaž, si zavrtil Honda na 22.000 obratov. To je malo pod blokado, kako pravijo Hondaše. Tema. No, priporši, če ste mislili, da se pri 9.000 alta, ne? Ne. To je super. To je, zdaj si me odkril. To je tema moje disertacije bila. Hondin motor 50 kubičen, ampak smo moč na liter tako povečali, seveda enkrat pred vrtljajo, drugič preko polnjenja. In tam je enostavno, torej
ti vijaki glave motorja niso zdržali in je enostavno pri polni moči odtrgalo glavo in ne samo vijaki, ampak tudi bat in z ojnico, vse je gor visela. In potem, bil sem samo 5 minut, meni bilo tam noter v preizkuševalnem stolu, ampak ni ostalo nič druga, kot sem, da sem vzel metlo in sem potem počisto. A še preden je profesor prišel. Ne, potem sem šel s tem batom, s to ojnico in za glavo motorja k šefu in rekel, mislim, da mehanika ne dela. Bomo morali izboljšati. Ja. Vatjaž... Napaka v materialu. bil je pa v bistvu prvi motor, to je, bat je tako velik, ne? 50 kubični, čist mali, ampak smo v bistvu 4 ventile konstruirali, sami naredili in smo rekli, bi radi pač šli do vrha moči. Ja, in tako sem pač zbiral svoje izkušnje, ne? Ampak Honda govorimo od motocikla motorni. Tako, ja. Aha. Koliko bi letel ta skuter, eh? 320. Ne, moraš vprašati, koliko je letel, ko smo potem... Ta motor smo seveda, pač od začetka, od osnove, od papirja, ne, skice na papirju, pa do izvedbe v motociklu, mislim, da smo se 180 peljali. S 50 kubični motor. Ja. Ampak na letališču v Gracu smo pač testirali. A ni jih v MotoGP, v Honda, mačken v krizi? Ja. S hitrostjem. Ne, ja. Noro, meni je ta zgodba noro. In jaz, kot sem tu prvi slišal, se rekel, ne moram verjeti. Naš slovenski doktor za motor je v bistvu kariero tako začel, da je Hondi naredil en tak mini bencinski Černobil. Prajha strope z bati. Ja. To je bilo to, ja. Lepi časi, super. Kaj se pa pol zgodi? Misliš pri meni ali pri motorju? No, ne. Nehi motor romantiko, pre 180 na uro, kaj je čist fajn. Ne, s tabo, kaj se zgodi? Mislim, potem tvoja pot se nadaljuje. Ok, ne, v bistvu ta čas je bil super, zato ker tu sem začel ugotavljati, hej, to je za mene nekaj, kar bi se rad poglobil in sem rekel, ok, ven iz tehnike, to je narobe rečeno, malo ven iz tehnike, ampak v bistvu malo v smeri projektne vodje. In moj šef je bil cool takrat na univerzi in je rekel, mi smo bili, to je takšna univerza, ki je delala tudi z profitom, ne? Torej smo sami akvirirali projekte. In prvi projekt, ki sem ga sam akviriral, je Tomos. Bravo. Dvotaktni motor, tukaj v Kopru, smo sodelovali z njimi, vrednost takrašnjega projekta, mislim, da 100 tisoč evrov za eno leto. In naredili smo, v bistvu naloga je bila Euro 3 razvit, ta dvotaktni motor. In v bistvu sem bil takrat projektni vodja zadnjega Tomosovega projekta, tega dvotaktnega, jo. Ne vem več, kak se reče temu modelu. Matjaž, pa ste bil... AP na 6. AP1-ka je bila en, v AP1-ki je bil noter, pa še v tistem ena stopnja nižje, ta automatik, ko je, Tomos automatik, 50 kubični. Kaj je bil takrat... Mi smo mu rekli frčo. Ja, frčo. Mi smo mu rekli, kaj je že bil, no? Automatik. Automatik. Ja, pa frčo, ne. Pač, ker se imel noge, ne, na talčkah, ampak gor na motorčkah. Prvi so še bili zagoniti. Ja, ampak, veš, frajer si bil, če si imel noge gor na bolički, ne, na talčkah. Ja, valjda. Frči. In ta je v bistvu, ta zadnji motor, ki ga je Tomos razvil, je v bistvu pod mojim vodstvom teko in to je bil tak prvi projekt na univerzi, v kateri sem videl, ej, projektni vodja, vodenje ljudi, tima, to je tudi za mene. Ja, in s tem smislom sem potem vedno večje projekte. Na univerzi je bil zadnji projekt za BMW, smo hibrida razvijali. To je bil v bistvu takrat prvi hibrid z ločeno sklopko med menjalnikom in motorjem. Uh-huh. In ta projekt me potem v AVL, tudi AVL, pardon, slovensko AVL, prestavu. Tam so me vred z dizertacijo, na tem delu sem delal tudi dizertacijo, sem me potem v službo vzeli in tam se je začela ta zgodba z A1 e-tronom, Audi A1 e-tronom, prvi električni Audi, sploh za avto za Audi, sploh, ne? Uh-huh. Tam smo ta prvi prototip začeli razvijati, bistvo tudi na osnovi BMW-ja, lahko rečem, ker smo enega Mini Cooper S-a, smo enostavno čisto razdelili, razstavili in začeli komponente montirati, električni motor, baterijo, zadaj vankla kot generator, to je bil taki prvi range extender, ne? Aha. In z tem projektom me je Audi spoznal,
so rekli, hej, cool, imamo enega, ki se zanima, ki stvari do konca razvije, ne samo obljubi, pa nič ne gre. Ne? In potem so me vred s projektom kupili. Ta projekt, se lahko rečem številke, povem, ker je že vse objavljeno, ta projekt je stal takrat, mislim, okrog 60 milijonov evrov. Ja, razvoj tega A1 Etrona z 100 vozili, ki smo jih potem po celi Nemčiji kot testna vozila prevajali. In potem, potem sem pa prišel v oddelek za specialna vozila pri Audiju. Mene zanima še malo glede te številke. To pomeni, da potem univerza profitira od tega projekta? Ne, zdaj smo bliže v AVL-u. Aha, v AVL-u. Podjetju, ne? Podjetje, AVL, največje razvojno podjetje na Štajerskem bistvu, ali pa v Avstriji tudi, ki je v privatnih rokah. Zakaj pa BMW ni skočil na ta projekt, glede na to, da si na BMW v osnovi delu to? To je bila tudi zgodba. Ja, povem? Seveda. Vi se mene zanima. Skoraj, da smo malo za to tukaj. Dajmo. Ok. Mislim, da bo več trajalo kot 2 ure naš pogovor. Komod. Takrat, ko smo to prvo prototipno vozilo delali, tega mini Morisa z tem pogonom, z range extenderjem pa to. To je bil ja prvi prototip. Ne? Po končanem projektu smo projekt realizirali, v podjetju prevzeli, pa smo rekli, ok, zdaj pa moramo ta projekt spraviti nekako v tovarne. Drugače nima smisla, ne? Smo nekaj naredili, kar nima prihodnosti. In smo za 3 glavnimi podjetji naredili prezentacije. Prva prezentacija je bila pri BMW-u, druga je bila pri Mercedesu, tretja je bila pri Audiju. Vse pod Mini Cooperjem, ne? In jaz sem bil hkrati glavni tehnični projektni vodja tega projekta in hkrati sem imel en tim pod sabo 15-20 ljudi, ki so pač delali na tem projektu. Ne? In vse te smo vzeli en velik avtobus, ljudi v avtobus, pa potem z avtom na prezentacijo. Pridemo k BMW-u v Minhnu na njihovem testnem, na testni stezi. Okay, in to je bilo v bistvu vse... To je bilo vse z roko vodeno. Ne? V bistvu je zgledalo je tako, avto električno je vozil pač sam, to ni bilo nekako težko, ampak ok, to je res rudimentarno bilo. Ne? Če si ti ogromno krat na plin dal, si enostavno baterijo izklopil, torej te glavna stikala zaradi varnosti, to ni bilo zmetalo, nič ni bilo preizkušeno. Ne? To je bilo v bistvu vse res rudimentarno. Ne? Ja, nosilci iz cevi, sami smo jih varili. Prav prototip. Vsak švas, vsak šraf svojo zgodbo govori. Moje zgodbo in vse sem poznal, ker smo bili pač od začetka do konca v tem projektu. No, gredemo na stezo in jaz vedno sem moral zade sedeti, ker sem moral tega range extenderja z računalnikom pač krmiliti, voditi. A Vankl je bil pa Mazdin? Ne, naš, sam. A prav vaš Vankl tudi? Tako, mi smo sami v bistvu razvijali Vankla na testnem teh stolih. Na testnih mizah, ne? Testnih mizah smo ga sami konstruirali, nove te keramične tesnila, v bistvu izboljšali, da je pač ustrezal. Ali tesnil dober? Super. Bil je pa, seveda, to ni bil Vankl, ki je dinamično delal, ampak je bil Vankl, ki je v eni točki delal in to smo optimirali. Ne? Ja, ker je bil generator. Ne? Tako, drugače Vankl je kot dvotaktni motor. Še eno pod vprašanje, a je to še pred projektom GM-a z njihovim Voltom pa ja, Vero? Ja, to je bilo, kdaj je to bilo? To je bilo 2008, 2009. Takrat je ravno naš konkurent, naš človek, ali pa tovarna, ki je sporedno to skozi dvigovala, je bil Tesla. Takrat smo tistega prvega Lotus Elise Tesla z ročno zalotanimi celicami dobili k nam. Ne? Tesla prva je bila zasnovana na Lotusu, ne? V bistvu preoblečen Lotus na nek način, kar se podvozja tiče. Ne? Tesla je takrat 3 Lotuse naredil, Elon Musk je enega k nam poslal. Ker je pač iskal tudi izhodišča in z njim smo v bistvu preko Amerike potem prišli v stik. A celice so bile pa na roke zlotane? Na roke zlotane te 18650, ne? Ampak ena ta Tesla je bila točno v Gracu, ker jaz sem jo vozil, ker jo je imel en tam lokalni pač
podjetnik, ki se ukvarja z nekim kontejnerskim biznisom. Tako, ja? To je ta Tesla. To je ta Tesla, isto Tesla sva vozila. Ja, tega smo mi potem čist razstavili na koncu. Ok, to je še slike, evo. Preden gremo naprej, jaz moram en komentar dati. Ne? Automobilski svet je mejhen. Prvič je automobilski svet mejhen, drugič je pa dan srej z nami. Zdaj vam je verjetno vsem, ki poslušate, pa gledate že jasno. Mi imamo okle očeta e-trona, ki hkrati oče zadnjega Tomosovega motorja. Pa te, pa Elonu Musku je malo pomagal, kaj ima vrej. Ja. To ne vem, no, ampak mogoče. Matjaž, ti res moraš knjigo napisati, res. Pa veš, ne, tako kot se pogovarjamo, to so zdaj vse neke zgodbe, ja. Te moram jih res dokumentirati. Pa kde gremo nazaj na to tesno stezo? Ja, ja. Ok, ja, tam smo stali, malo smo zablodili. Ok, no in jaz, situacija, ta glavni šefi BMW-a, Vorstand, ta oni tehnični razvojnik, jaz sem bil v bistvu totalno neizkušen, ne? Meni to ni nič pomenilo, jaz nisem bil v teh velikih tovarnah, nimal nobenih izkušenj, direkt z univerze, v projekt, v cilj projekte realizirati, vsi prihajajo noter, sprašujejo, pač vsem povem, kako stanje je, da moramo vse ročno delati, za glavo se držijo, ne? Ok. Prva runda se peljemo pri BMW, vse super, vozilo delovalo, krmiljenje e-trona, pač tega range extenderja super, vse se je prav videlo, kako se celice polnijo med vožnjo, ne? To je pač kot navadni generator. Ok, naredimo tri runde in potem pride oni za vogala in rečejo, mi imamo eno konkurenčno vozilo i3, so takrat delali, tako, ampak so bili eni dve leti za nami v bistvu po razvoju. Ne? In so se odločali, ali bodo vzeli naš sistem, ali bodo vzeli njihov. In pol niso nič rekli, ampak oni so imeli dvotaktnega dizla, mislim, kot range extenderja noter, glasno, smrdelo, ne, pa naš tihi vankl. Ni bil Goldonijo motor iz freze. Ja, verjetno, čist možno. No, ampak dobro, potem nič niso rekli, so nas odslovili, torej zelo uspešno. Pride, zgodba se še nadaljuje. Potem smo mi rekli, ok, zdaj, če smo že na turi, gremo še k Mercedesu. Čez dva dni v Mercedesu, v središču Stuttgarta, imajo v tovarni eno malo testno stezo in tam se je začelo. Spet pod isto, ne, vsi glavni šefi, razvojniki, jaz spet pojma nijem, kaj se dogaja. Se začnemo voziti, testirati vozilo, en krog, dva kroga, tri krogi. Ta vankl ne dela, ne? Torej vankl sem lahko enostavno je teku, ampak ni se prižgal, torej ni bilo nobenega vžiga, ne? Jaz sem seveda videl na vseh teh vrednostih. In ni štroma delo, ne? Nič nisem tel reči, vozilo je vozilo, sem rekel, malo pauzo, moram pogledati nekaj tehnične težave, to sem že povedal. Potem smo se nekje, tam je bila ena taka hišica in za hišico smo se ostavili in sem začel telefonirati s kolegi iz Graca. Ja, neka narobe, vžik ne dela, tam je en senzor, se je pokvaril, verjetno poglej, kaj je, ja, odlotal se je enostavno, ne, to je bilo vse ročno delano. Smo tisto popravili, vžgem na mestu motor, torej ga poženem in kaj se je zgodilo, celo olje je steklo iz motorja v auspuf. V auspuffu se je vse zbližkalo in se je začelo dimiti, ker je bil katalizator noter, na enkrat sredi Stuttgarta tako vlak. Imamo papeža. Pridejo gasilci, ima panika, na zadnjem delu je vse polno olja steklo ven z motorja. In potem smo rekli, ok, nam je močno žal, bomo rajši šli. Potem je prišel en kolega, ne bom nikoli povedal, šef je več čist fertik, ne, rotiral mi avto v prikolico, ampak šef je potem za eno tako krpico, pa ta... Sprejem pa čisto, tisto krpico, tisto olje tam pri Mercedesu. Še danes je flek tam. Nikoli več nas niso poklicali. Smo še enkrat hteli poskusiti, če lahko pridemo naprej. Na, ne, se rekli ne, hvala lepa. Si kar predstavljam, takrat je bil verjetno še Brko šef v Mercedesu. Ja, Brko je bil, Brko. Zeče, ne? Ja, a da si pogruntil, kdo je Brko? Tako sem vedel, sam ne moram reda. On je rekel Brko, pa je Matjaš. Ja, Brko. On, kater je bil v nerodni situaciji, vedno tako malo naredil, ko vem, ki smo vse enkrat v Ženevi zaletela. Hrbet. Pa se jaz rečem, se upravičujem, pa prav, bo treba malo gledati.
Se drugače bi on kar flegmo, on je pir točil v Ženevi. Zelo easy, zelo priljuden, zelo ljudski je legendarni bil. Modele, šef, ja. Legendarni šef Mercedes. Ja. No in v glavnem, da zaključim zgodbo, čez tri dni potem smo pri Audiju imeli podobno zadevo, tam je pa vse teklo, ne, ker cele noči smo potem delali, pa v bistvu tako podobno kot Elon Musk, razvijali po noči vse izkušnje, ki smo jih na teh preizkušnjevalnih terminih pač dobili, popravili in smo v enem tednu avto tako tako zgradili, moram bližje govoriti, tako zgradili, da je bistvo speglali, ja, da je potem pri Audiju super tekel in Audi je rekel, ej, odlično, mi bi radi ta avto, ta koncept videli v Ženevi, to je bilo 2009 v Ženevi, A1 bo na novo predstavljen, torej A1 karoserija, pa radi bi tam električni pogon oziroma pogon za range extenderjem predstavili. Sam sekundo, to so pa kar strme take stopnice, pa strm vzpon, ne? Sem si mislil, da že z zaključkom z izdelavo oziroma s pomočjo Tomosu pa potem kar, bom rekel, take potencijalne stranke, pa potem nekdo kot je Audi reče, ok, mi bi radi to videli v Ženevi. Meni se zdi, da je moral to vsem vam, pa še posebej pa tebi delovati kot neverjetno strm vzpon, ne? Pa tudi velika priložnost. Ne? Odlično je bilo, ampak jaz takrat, ko se je to dogajalo, sploh nisem razumel v bistvu, kaj se dogaja. Ne? Jaz sem bil kot tehnik, razvojnik, sem se vozil za Dik, je bil takrat. Dik je bil glavni razvojnik pri Audiju, se je z mano v avtovozu, sama sva bila. Šef razvoja. Šef razvoja. Sploh nisem vedel, kdo je on, v bistvu, jaz nisem imel izkušen, ne, glede teh velikih OEM-ov, kako je to, kaj se tam dogaja. In on me je takrat vprašal, gospod Korman, to je zdaj še 4 mesece do Ženeve, ne? Mi smo se pogovarjali novembra nekje 2008, marca 2009 je pa Ženeva bila, ne? In je rekel, boste uspeli ta pogon iz Minija v A1 spraviti, vse nimate nič, ne, v bistvu avto je gotovo, ampak nobenih stvari, ne. Sem rekel, ja, težko bo, ampak bomo se potrudili. Vam v bistvu obljubim, električno se bo vozilo, če bo ravno zdaj range extender delal, ne znam obljubiti, ampak bomo poskusili, ampak električno bo vozilo vozno. In je rekel, ok, vam zaupam, delujete zelo dobro, torej, vse, kar ste pokazali, je za mene logično, vam zaupam in vam predajam ta projekt v podjetju AVL, ne? In smo potem v 4 mesecih 3 vozila zgradili, v katerih je vse delovalo in ta so šla potem v Ženevo. Noro. In to je bil v bistvu, to je bila moja stopnica k Audiju v bistvu, ne? Jaz kaj moram roko dati. V 4 mesecih obljubiš šefu razvoja Audija, v Ženevo bomo pripeljali avto, nimamo še nič, ampak... In pa se zgodi Ženeva, kako je bil avto sprejet? V bistvu super, to je bila bomba, ne, takrat ni bilo nobenih električnih vozil od teh velikih OEM-ov, BMW, tako kot sem rekel, ravno tega i3 delal, Mercedes je sicer imel B-klaso takrat, z to celico, gorivno celico. Gorivno celico so imeli oni, ja. Ja, z njimi smo se tudi pogovarjali z šefom razvoja, ampak zaraj logično, zakaj se niso odločili, ne, nejasna tehnologija. Potem je Audi skočil na to in v bistvu smo bili prvi takrat pri Audiju najdalje za tem električnim avto je bil super sprejet. No, ampak kle se mi zdi, da je tudi pomembno eno stvar, da poudarimo. Ne? Tebe so takoj za svojega vzeli, kaj je nauk te zgodbe. Stvar si dokončal, ne? Tako. Ni to ostalo nek projekt v zraku, ne? Ne, v bistvu najbolj pomembno je bilo takrat, da smo res to, kar smo obljubili, tudi realizirali, ne? Ne glede na to, kaj smo pač vložili v to. Vložili smo pa neverjetno energijo. Ne? Delali smo čez vikende, prav smo imeli tim. V bistvu je bilo enih 60-70 ljudi, sem potem dobil na koncu, ne? V bistvu kot projektni vodja. Tam si pač moral se organizirati, ampak to je bilo čisto, to je vse teklo, to ni bilo nič recimo tako kot zdaj, ko imamo time, pa je že vse organizirano, pa procesi, pa metode, to je vse pri nas urejeno, ne? Pri Audiju. Tam to ni bilo nič, to smo vse sami zgradili, v bistvu, ne. Pa takrat ste bil še AVL, ne? Ja, to je bil še AVL. To še ni selito v Ingolstadt, ne? Ne, tako. Ampak, če gremo zdaj še mačkar nazaj, oziroma da se vrnemo nazaj na Audijev naslednji projekt, specialno vozile, ne? Tako. A to drži, da je dr. Matjaž Korman naredil blindirano smico za gospo Merklovo?
Tako, dva vozila smo naredili. Ja. Kako izgleda začetek tega projekta? A veš, dobiš naređenje, kaj pa zdaj? Vam bom malo opisal. Torej, v bistvu sem potem iz AVL-a direktno skočil v management. To je bil moj prva odgovornost kot v managementu pri Audiju. Takrat so me kot vodjo oddelka za razvoj specialnih vozil, torej blindiranih, gasilskih, policijskih, protokolarnih, potem tudi teh električnih vozil, ta A1 e-tron, R8 e-tron, to je vse pri meni kot inkubator teklo, ne? Ker Audi je rekel, ok. To pomeni, zdaj smo že v fazi, ko si ti postal vodja prototipa. V bistvu. Vodja prototipnih vozil pri Audiju, to je bilo 2011. Tako. Kakšen nasmeh se ti nariše na obrazu, ki ti zaupajo tako nalogo? Mislim, jaz si predstavljam, da so to sanje vsazga inženirja. Tako, v bistvu, jaz sem imel takšno svobodo, to je bilo, 4 leta sem bil vodja tega oddelka, to je bila taka svoboda, ker sem imel v bistvu razvoj v razvoju. Torej, razvoj vozil v razvoju Audija. To je playground, to je ultimate playground. Pa ne, sem to imaš teleskop, ki pogledaš naprej, pa si rečeš, ko na Sparkplatz pogledaš, fanti, ki bi vedel, kaj se pride. Jaz kar težko razumem, vse to pri sebi skupaj dajem, kakšen svet se ti mora odpreti, pa da pred tako mladih letih tako funkcijo prevzameš in imaš... Tako. Noro. Jaz sem v bistvu, se pravim, nisem razumel, sploh nisem dojemal. Ne? Se to, mogoče je tako boljše. Mislim, da je boljše, ja, ker drugače reagiraš potem. Ne? In ne vem, moje vodstveno vodilo je vedno, to je še vedno, v bistvu stvari, ki jih obljubim dokončati in nekak, ja, se pri tem normalno ostatno. Ne postati nek... ne vem, vzvišen, ne, važen, preveč ponosen, vse sem ponosen, samo to je pač en del mene, s tem pač nekako normalno živim. Ne? In to je v bistvu pogoj ali pa uspeh, ključ do uspeha, da v bistvu s tem normalnim delom, z normalnim odnosom, s tem, da si spoštuješ vse v bistvu, od čistilke do glavnega šefa, to je nek ključ do uspeha. No, se to sem hotel reči, ker enkrat, jaz sem bil namreč zelo ponosen, pa takrat sem bil še kar mlad novinar, ko sva se midva enkrat prvič srečala, pa sem te poslušal in sem se enkrat pohvalil, ne vem, kje je na eni prezentaciji v Ingolstadu, da sva delala, pa da sem vesel, da imamo Slovenci tazgo, pa so vas vsi pohvalili, oziroma so te vsi pohvalili, evo, pivo sem dolžan. Super, se veselim. ampak je eden od inženirjev, pa sem pozabil ime, ker to je pa moja rak rana, da si imena zelo slabo zapomnim, je rekel, a pa veste, kaj je Matjaževa glavna prednost, ne? Pa jaz, ja, to, da je dober inženir, je rekel, to itak. Ampak druga stvar, jaz sem rekel, prav tako dobrega pa ne poznam. Je pa on rekel, to, da vsakmu človeku prepozna nekaj dobrega. Hej, cool. Dobar, ja. In mislim, da s tabo delal v razvojnem oddelku in je rekel, razložil mi je tako, veš, tam smo vsi egoti. Ampak Matjaž ima en tak krmilnik, ki zna te egote na prav način poklikati, da vse pol dela. Hej, super, hvala za ta feedback. To, res, tega sem najbolj vesel, ker to mi v bistvu da potem feedback, da prav delam. Gremo nazaj na... Izvoli. Na Angelo Merkel. A je bilo treba zdizajnirati širino Audija, tako da ima lahko roke, ona vedno tako v tem položaju. Ne bi rad komentiral. Ja, v bistvu vse podrobnosti v vozilu so nastavljene na uporabnika, bom tako rekel. Ne, se Merklova ni edina uporabnica teh blindiranih vozil. Mislim, da na leto jih naredimo okrog 30 in te so v bistvu vsi v specialni proizvodnji. Ne? In prej ste me vprašali, kako to zgleda. V bistvu osnova je A8 vozilo, se z toga kar predvsej dobro poznam. Space frame. Tako, space frame. In to vozilo ima v vozilu kletko zgrajeno, ki je v bistvu iz železa in hkrati iz stekla, ki je pač zaščiteno proti določenim projektilom. Vozilo ima zaščito proti bojnim plinom, čist varno, absolutno varno. Matjaž, imamo še tako, 3 tehnične detajle, še zanimive. Zdaj mene,
vsi smo kar precej časa že v industriji, pa so nove stvari malo jasne. Sem klemam jaz vedno eno težavo, pa nikoli mi noben ne pove. Ne, ti, ki imaš produkcijsko, predprodukcijsko vozilo, naredite varnostne teste. Ne? Ja. Imamo čelni trg, trke, ja. Čelni trg, bočni trg, pa je euro en kap. Kaj pa raketni trg? Kaj pa NATO municija, pa 765 kalašnikov, a ste streljali na njega? Seveda, vse. V bistvu, ta vozila, ta testiramo, ne? Moje prvo izkušnja s temi vozili je, daj, pridi, gremo, da ti pokažemo, kaj sploh delaš, v bistvu, za kaj si odgovoren, ne? Gremo na, ja, na bojišče. Kak bojišče? Ja, gremo na bojišče. Boš videl, boš moral avto razstreliti. Potem, seveda, testiramo. Spode so TNT zmontirali in jaz sem lahko gumbek pritisnil, ki je ta test v bistvu preverjanja deformacije, zdržanja kletke. Ja, testiral. Srce mi je razbijalo. Ne, pa, vidiš tam enih 300 metrov iz bunkerja, gledaš, kako avto dvigne sam prah, potem pa greš analizirati. Ne? In potem ta avto vzameš nazaj k sebi v laboratoriji. In tako, analiziramo. Torej, v bistvu, ne vse, žilnost materiala, pokanje. Patologija. Patologija, točno tako, ja. Ranjenca ste dobili noter nazaj, oziroma padel za svobodo. Tako. In en test, to je en test, drugi test, v bistvu streljamo na vozila tudi, ne, mora pač po homologacijah, vozilo mora biti odporno proti strelom. Mislim, da na eni strani zdrži preko 1000 strelov in teh 1000 strelov smo v bistvu z robotom pod različnimi koti pač enostavno po vozilo stestirali. Ok, ampak zdaj imamo jekleno kletko pa stekle, ne? Koliko je pa kaj treba spreminjati pol avto kot tak, podvozje, vzvojna motor, te stvari me tudi zanimajo. V bistvu vozilo ni več vozno kot z normalnim voznikom, ne? Vozilo ima potem 4,2 tone. Se pravi torej, C-kategorija. C-kategorija, praviš izpit, v bistvu, ne. In dvignemo težo vozila, sama kletka ima okrog 700-800 kil, kot da bi baterijo zmontiral v avto, ne. Ja. Vse nastavimo, torej motor smo spremenili, volan, zavore, vzmetenje, to je vse na novo nastavljeno. A pa motor je tudi kaj zaščiten? Ali so une, ki preleti Black Hawk, pa snajperist čez halbo, Carter lukne? Ima varnostne sisteme, da še teče, ko je v bistvu že čisto ničen, še teče. Dvojnjo vodi pa vse. Ja, tako, mora biti. Ja. Hudo. Ja, to je, bistvu, to je, ampak to je zanimivo, ker to je bila spet tehnika v tehniki, ne? To je bilo nekaj novega za mene, ne? Nekaj takega nisem spet bil navajen, ampak dobro. V bistvu, vi ste pol v ekipi, oziroma si v ekipi si v smico mogel aerodinamično izpilt, mogla je količnik obdržati, pa še balistično. Od zune se v bistvu vozilo ne vidi, da je, tisti, ki ga ne pozna, ne vidi, da je blindirano vozilo, tisti, ki se spozna, vidi, ne vem, so malo te črne meje, na steklu so malo večje, gume so drugačne, če prideš blizu, vidiš, da so stekla debelejša, ampak če tak pogledaš oddaleč. Kaj pa, če ga v wing zašileš? Tako dobro sedi, kaj v smica? Zelo dobro, zato ker smo ABS, ESP, ESC vse na novo nastavljali. Aha. V bistvu, to je vse prav pripravljeno za to težo, za aerodinamiko. Edino, kar smo morali zmanjšati, je maksimalna hitrost 220. O. Ej, a pa ma Audi še zmer dogovor z državo, da obskrbuje v bistvu ne vem, ker sem že 3-4 leta stran od tega, že več, v bistvu 7 let sem že od tega stran. Verjetno. Ampak se najbrž razvoj ne ustavil, ker ne kdo, ki tak avto kup, ne? Tako, ampak zdaj bo zanimivo, kako bomo z električnimi vozili s tem. 7 ton, bi znaš. Tako. Ja, sem bo pa fajn, kao še pa lahko visoko vodnik visoke napetosti na kluko spelo. Naprimer, če bi hotel ugrabiti, ne? Tako. Še električnega pastere. Tazga, da roka črna rata, ne? Tako. Matjaž, še... To je že James Bond. Če naredil James... Ja. Ne, resno, to imamo, takšne tipke so v vozilo, kjer vozilo čisto temno narediš, da ga nihče ne vidi, ne? Kot stealth mode, pol lahko spustiš plin ven, mislim... James Bond. Res, James Bond. Matjaž,
Kaj pa, tu nisem, kaj verjetno pride tudi, kaj je tajna služba pogledati pa to, ne? O, aj, ja. Sam, kaj si se predstavil kot otrok Jugoslavije, ne? Zgodba. Zgodba za sebe. V bistvu, najprej te pošljajo na vsa šolanja v Berlin, potem, ko so šolanja končana, imaš psihološki test pri tem KBI, to je ta kriminal Bundesamt, ne? Preverijo te od spredaj nazaj, od nazaj naprej, družino, družinske člane, vse tvoje, ki se s tabo ukvarjajo, ampak sem imel srečo, da sem bil rojen 74. Ker do 68. leta je bila Jugoslavija, v bistvu tisti, ki so bili 68 rojeni, so bili v Jugoslaviji klasificirani kot nevarni. Pa zaradi, po defaultu. Po defaultu, ja. In te so vse v bistvu... Ti sploh niso smeli v takih službah delati. Ne? Uh-huh. In mene so pač preverili, dobro, zgodovina ni bila problem, tak me skoraj nič ni bilo v Sloveniji. Razen onega eksplozije Honda. Ja, tako. Tisto je že bilo v Avstriji. Tisto je bilo v Gracu. Ja, in to je bilo to. V bistvu, potem sem hkrati dobil vsa dovoljenja in hkrati, to je bila tudi zgodba, odgovoren, da vsi naši šefi, torej vsi naši glavni CEO-ji, tudi z njimi sem moral jaz voditi intervju in jih spraševati, kje ste bili na Kitajskem, vse te stvari popisati, potem KBI dodati, od vseh podpis dobiti, da niso vpleteni v neke afere, da nimajo nič za hrbtom. A ja, še malo tacega agentskega posla zdravo. Sem moral imeti tako, ja, seveda. In potem k tej službi je tudi to spadalo zraven. Da sem moral sredi Audija en sef zgraditi, ker je bil pač proces je tako zahteval, kjer smo imeli vse dokumente, tehnične dokumente, pa te dokumente shranjene. Blueprint, ki je bil 24 ur nadzorovan in mora biti totalno zaklenjen in samo tako kot vidimo v James Bond filmih z dvema ključima odpred, dva sta imela samo ključe, enega je imel moj šef, enega sem imel jaz. In ta sef je sredi Audija v eni kleti zmontiran, z tremi, mislim, v treh omarah zaprt, omara v omari, ki so vsa nadzorovana z sistemi in hkrati 24 ur nadzorovan, zato smo rekli, bo pri gasilcih, ker gasilci so 24 ur na dan razpolago. Meni bo možgan raznesel. Ja, stari, mene že roka boli. Jaz sem mislil, da so to filmi. Ne, res. Ja, jaz imam vedno tu pol v glavi, lej, pa me pa nekdo vpraša, pa kaj vidiš ti v teh avtomobili? Ja. Kaj vidiš? Jaz vidim Matjaža Kormana, ki naredi prevaz. V Audi, eno. S ključem v roki. Ne, sem to je... Polna bojna oprema. To je en tak respekt. Pa tudi, a veš, tudi imaš ti možnost, ne? V bistvu tudi, Matjaž, tvoja pokojna mama ti je velik dala, ne? Tud, ja, da si, tudi, ja. Ne, to patološko analitiko, ne? Verjetno, ja. Te mama pa tudi, je bila... ko razmišljam, zdaj v tem trenutku razmišljam, kaj bi pa se zgodilo, če bi Matjaž Korman pa šel v medicino. Lej, mi bi mogoče imeli zdaj v Valdoltri bi imeli kovke, kvatro. Verjetno. Ali pa neka taka pogontavščina huda. Samo res, imam tudi res to žilico, ne vem, očitno nekaj vzamem od staršev, ne? Tudi zdravstvo me zanima, sloh nimam težav, recimo, če se kdo poškoduje, da ga zašijem, da ga zdravim, da dam zdravila, ne vem, to pač jaz to tehnično gledam. Pač treba mobilizirati, narediti, popraviti, ja, optimirati. Kje si bil, ker sem si spahnil ramo? Ja, če te na ravnalno mizo, tebe bi že mogli dati na ravnalno mizo. Ja, jaz mislim, da že. Zdaj gremo še kšnemu projektu v tem prototipnem modelku. No. Zdaj smo A8 obdelali. Kaj je bilo še kaj zanimivega? Mene ena stvar zanima, kam je Jure omenil Moon Rover. Uh-huh. Dej povej, kaj več o Moon Roverju. Ta Moon Rover ni tekel v mojem modelku, ampak paralelno. Paralelno smo imeli kot neki konceptni oddelek, torej mi smo ločili med res konceptnimi vozili, ki niso nikoli male serije ali pa pri strankah pristali, pa moj oddelek, ki je v bistvu res dejansko realiziral vozila. Prav koncepti za navdih, pa koncepti,
ki mogoče. Ne, ne, ki so potem dejansko aha. vedno postali kot vozila, ki smo jih pač strankam predstavljali. Imič projekt pa projekt, ki je šel v razvoj. Ne? Točno tako, to smo v bistvu ločili. In ta Moonraker je bil v projektu Imič projekt. Tak, mislim, malo poznam od njega, seveda, tam so razvijali gume, so šli v Nevado, so simulirali luno, vožnje na luni. So se že kaj naši oglasili? Ne, mislim, da ne, ne vem, mogoče. ne vem, ampak tam so druge naveze, ja. Ja, ampak ti si bil odgovoren za tehnični del tega. Jaz sem bil za dobesedno vedno za realizacijo. Tako kot sem ti napisal, ne, ko dizajner konča, takrat mi začnemo. Ja. In tako. Ja, takrat je treba sanje v cilj spraviti. Točno tako, ja. Najprej imamo ene pol leta, tri četiri leta trenje z, z dizajnom, ne? potem pa gremo v... A pa se spomniš kakšne take anekdote, kad je dizajner prišel, pa si ga sem tako izpočela pogledal, tako kot tebe takrat na Mercedesovi predstavitvi, pa si rekel, pa... Ja, ja, poznam. V bistvu en primer je, ali pa zadnji projekt, ki smo ga delali, je R8 e-tron. In tam smo naredili v tem, to je ta, tisti, ne vem, moder, če ga poznate, moder sinonim, ja. Tam smo v bistvu rekli, ok, Lihte je takrat že prišel, Mark Lihten je rekel, bo malo spremenil, koliko se pač da v meja. Dizajnu. V dizajnu, ne, in je tam enih par stvari spremenil spredaj pri hladilniku. Prva največja sprememba je bila pri našem pokrovu motorja. Naši Audi nikoli nismajo neke odprtine, da zrak črpa, ne. Mm. Nekaj tega nočemo, to je dizajnersko, pač nočemo. Mm. In pri R8 e-tronu smo prvič naredili v bistvu luknjo, ker zrak zgrabimo, ga hladimo, ga uporabimo za toplotno črpalko v e-tronu in potem pač štali uporabimo. In tam smo debatirali, mislim, da 4-5 mesecev otvoritev, nagnjenje, pogled od zgore, od strani in potem je seveda tehnika zmagala, ker smo enostavno argumentirali to, kar so si dizajneri zamišljali, ne gre. Ne bo lafalo. Ni šance. Zraka ne bo. Ni zraka, tako ne. Sama termodinamika ne funkcionira, ne. In ne je gre. To v bistvu prvi Audi z odprtino v haubi. Tako, ja. Zanimivo videti. In potem v bistvu čist kasneje so pa malo začeli te odprtine dopuščati, zdaj če pogledate A1-ko ali pa RS3. To je malo tudi poklon predhodniku pa izvirnikom. Tako, to je prišlo iz tega, ja. Pa ta prototipna delavnica, ne. Ti si imel, kaj si imel veliko tudi dostopa do najnovejših materialov. Tako. Ta res ta tenkih lejerjev. A nisi kaj tudi naredil eno tako ultra, ultra lahko jedralno letalo v merilu? Ja, štima. V bistvu tam sem dobil navdih za pri modelarjenju. Enostavno modelarjenje vedno moj hobi bil. Ne? Tam sem se enostavno doma, v miru, v delavnici zaprl in razmišljal, kaj bi naredil. In z enim kolegom smo vedno malo tekmovala, ne? Še univerze naprej. Kris je njegovo ime, Tirolec. V bistvu fantastičen dizajner, fantastično modelčke gradi in potem sem rekel, hej ne, jaz bom ti malo pokazal, kako to gre, ne. In se odločil in sem rekla, ok, bova oba naredila podobna letalčka, torej jadrilico za metanje brez motorja in enostavno, koliko se da težo zmanjšati pri izdelavi trupa, kril, vsega. In sem potem, tam sem se malo naučil, pri nas malo pogledal, kaj se da narediti. In sem naredil avionček, ki ima 270 gramov. Kolik velik? Mislim, da ima 1,1 metra razpona. 1,1 metra. 1,1 metra, 270 gramov. Tako. Se pravi lažji, kot kar šunka v sendvicu. tako, ja. tako. Noro. In v bistvu ta avionček ima enostavno krasne lastnosti letenja. Ne? To res vidiš, da vsak gram pomaga. Tega v bistvu na roko vrže zrak. Enih 50 metrov ga lahko zalučaš v višino in potem za samo termodinamiko lahko letiš. Čakaj, zdaj bom jaz enega prinesel not, ampak to ni ta. A je to ta? To je ta. A to je ta? To je ta. Moram previdno prijeti. Ne, ne, saj je v bistvu zelo, zelo... Če v Audi je prototipni narejen človek, no? Le kašen me nos. Evo ga, evo ga. Ja. Samo prosto, to je največji ne-fair fight, da dva se stavljata modelček, en pa zvečer, ki v prototipnem centru ugasne luči nazaj, pa žge, pa začne uporabljati vse, kot koncert ponuje. Še vink tip se ima, le to. Ja, ja, tako. A ga smem prijeti? Ja, ja, izvoli. Saj že ima par zgodbic za sabo. Dej te že v roko, kaj še neče čutim. Ja, čakaj, to se čudno slišal.
Jaz se prečujem. Sick mind. That's my dirty mind. Jola, Ciril. Izvoli, da ga še videli. Veš, Matjaš, on ne bi mogel balistični avto. Njega, ko bi propel na un detektor laži, bi to bi vse brizgalo. Okay, razumem. Pa se za Švici sparaj. Zanimivo, ampak se pravim, ne fair fight. Ne. Ti si imel tam vse na svetu na voljo. Ja, no, vse to je res, ampak dobro, šlo je potem za izvedbo na koncu. Ja, ja, seveda. Ure in ure še dela. Še en projekt. Ja, pa za tekmovanje med vama. Ne? Tako, tekmovanje med nama in se pravim, da že ima par poškodb, ker ko sva potem letela, sva oba fanatika pri letenju, ne? Letela formaciji pri prevelkem vetru in enkrat sva na, mislim, da 20-meterski smreki pristala. Oba. In on z njegovim in jaz z mojim letalčkom. In v tem ni šlo drugače dolko, da sva šla oba domov in od najnih surfov vzela dvojne te cevi od jader in potem oba dol dobila. Ja. Drugi, če boste v težavah, povejte, jaz imam husov doma, torej, veš. Ja. Spremreko pride na tla. A, zume, to, tega nisva. Ja. Čeprav je ta kmet, ki je imel to, to smreko, je rekel, lahko gor splezava, pa dobiva. Je rekel, ne, se ni treba. Matjaž, prej si pri najljubših audijih omenil legendarno štirico. Ja. Ne, štirica je bila v mrzčem posebna, tudi po aluminijasti zgradbi, po vsem, kar je sabo pripeljala. Ti si bil zraven pri razvoju štirice. Dej nam malo povej, kakšne številke so, ker enkrat pride do tebe šef pa reče, posluš Matjaž, mi rabimo novo štirico, kakšen je tu budžet, kam gre denar, kaj? Ja, v bistvu, zdaj smo preidemo iz serijske, iz prototipne proizvodnje v serijski razvoj in pač izdelavo vozil. In tam se gibljajo projekti, v bistvu, če začnemo, je nov projekt. Novo generacijo, recimo. Novo generacijo, Roberta sem zadnjič poslušal, omenil 5 let. Uh-huh. Tudi mi potrebujemo 5 let, vsi kuhamo z vodo. Ne? In tam nekje so budžeti okrog 1,2 milijarde evrov za razvoj enega vozila na bistvu prvega uporabnika te platforme. In če tako ta kolač malo razrežemo, sem tako, da ljudje dobijo predstavo, kaj požre razvoj novega avtomobila. Koliko so urodja, koliko so sama... Tako, ja. V bistvu, na grobo rečeno je tak projekt razdeljen na dva velika dela. Prvi del je konceptni razvoj z dizajnom, to traja 2,5 leti, potem za tehnično realizacijo in odločitev konceptnega razvoja. Tam uporabimo nekje 20-30% finančnega razvoja ali pa financ. Vse ostalo pa gre v bistvu v prototipno vozila, v testiranje, največji del pa gre v orodja. Se pravi oprema tovarne. Oprema tovarne, izdelavo teh velikih tiskalnikov, karoserije, ja, izdelavo motorjev, cele produkcijske linije, to so najdražji deli. Ja. Ker mi vedno morate računati, ne, da tam v bistvu za eno serijo pa z enim orodjem nekje izdelaš okrog 1 milijon avtov, preden greš v obnovo, ne, določenih delov in to je pač traja zelo dolgo, oziroma je zelo dolga amortizacija. Ne. Uh-huh. Tako, ja. Koliko se pa zdaj deklarira, naprimer, bova rekla, en avto srednjega razreda vaše kakovosti, ne? Sej tu bom tudi pol nekaj drugega vprašal, ampak koliko je zdaj tovarniška življenjska doba. Ne? Tu doskrat nas ljudje vprašajo, a je res razlika, ali kupiš, ne vem, Audi A4 ali pa kupiš Audi A7? V bistvu ne, te meje so enostavno se spremenile. Dobro, razlika je seveda v materialih. Ne? Uh-huh. Če uporabljamo, recimo, če rečemo, karoserija enega A4 je drugače zgrajena kot karoserija enega A7. A7 ima dosti več inovacij, ker je pač seveda višja cenovna vrednost. Ampak sama kvaliteta materialov, jekla, debeline, pločevine, to je vse isto. Teli, recimo, ne vem, vzmetenja, gum, kolesa, pač vsa ta pogonska tehnologija je čisto enaka. Recimo imamo en motor, 2 litra, ta EA888, ne, torej 2-literski benzinski motor, 1-1 enak v Audio A4 ali pa S4 ali pa v Audio S7. Uh-huh. To so enaki agregati. Uh-huh. Kar je potem drugače, je seveda softverska nastavitev. Torej samo aplikacija ali pa krmiljenje. Uh-huh. Tako. Ne.
Ampak da reči sami deli, sama kvaliteta bi rekel je enako. Ne? Kaj povej? Ne, hotel sem še iz tega ven izpela to vprašanje. Ne? Doskrat se, bom rekel, gostilniška debata. Ne? Ja, sej, dan so vsi avtomobili dobri. Ne? Jaz pa se ne bi čist strinjal glede na to, pa tudi, če vzamemo na površino sem premijske znamke. Ne? Mislim, to, da ste vi že toliko časa s sloganom, da je prednost v tehniki nekaj pomeni. Ne? Se v končni fazi vidimo, če inženir tak v prostem času tak avion naredi, mora to nekje pomeniti nekaj. Ali tako, ja. Jaz bi rekel tak. Neka osnovni lastnosti razvoj vozil v premijski skupini je res enak. Dobro, ampak vsaka tovarna ima svoje specifike. In torej, ko se v bistvu nek kupec odloča za ta cenovni razred, recimo A8 ali pa A7 ali pa A4, se vseeno, pač en cenovni razred med BMW, Mercedesom in Audijem, se on odloča v bistvu za, za gene, ki jih tovarna sporoča, za sporočilo, ki ga s tem avtom sporočaš, za tvoj način uporabe, za tvoje lastnosti, v bistvu gre več kot za sam avto. Jaz vedno vidim tam uporabo emocije. Ne? Jaz sem prej, preden sem pri Audiju delal, sem BMW vozil. Ne? In zdaj vidim po mojih lastnostih, po mojih genih, mi bolj ustreza Audi kot BMW. Pa ne zato, ker delam pri Audiju, ampak pač, ker sem tak karakter. Nisem hotel reči, če tudi zaradi tega, ker vsakmu Audiju vidiš malo sebe. Dobro, to tudi, sigurno to vpliva. Ne? Recimo teoretično, da bi jutri začel pri BMW-u delati, bi se sigurno identificiral spet z blagovno znamko BMW, ker to pri meni sodi zraven. Ne? Če nek... Se more, ne? Ja, drugače ne gre. Ne? Ampak trenutno ne vidim, da bi delal pri BMW-u. Ne? To, kar ima Audi po lastnostih, to mi ustreza enostavno. Mi smo ena progresivna znamka, ki... malo reklame spet. Progresivna znamka, ki pač je v bistvu... kako bi rekel, mi smo kot siva eminenca, ne? Če mi pridemo, če nekdo pride za Audijem v nek krog, aha, ja, ustaljen, umirjen, izraža to sivo eminenco, ne, tako. Hkrati pa v nižjih razredih rečemo, ok, smo tudi športni, pa progresivni, ampak ne na tak način kot BMW, recimo, ne. To je pač različna motivacija. Ja, ker je zanimivo, ko smo se zadnjič mi na podcastu pogovarjali razliko med Audijem RS3 pa BMW M2, ne. Ja. Ja. Točno to smo omenili, ne. Točno, pa tudi s podobnimi besedami. Ampak čez vozno izkušnjo, ne. Ja, čez vozno. Ja, tako, ja. Ne sploh čez dizajn, čez avto, ki stoji na parkingu, ampak dejansko tudi čez vožnjo se to preliva. Pol. Mi naš fokus razvoja na drugačne točke sporočamo ali pa fokusiramo kot BMW. BMW ima recimo zelo dober pogon zadnjega kolesa, na zadnjih kolesih. Mi rečemo, ok, pogon je tudi zelo pomemben, pa quattro, poznamo celo zgodbo, zgodovino tega, ampak poleg tega je nam tudi pomembno, da ko stopiš iz avta, si spočit, da super sediš, da se dobro počutiš, da imaš občutek varne vožnje. Ne? To so naše lastnosti, ki jih fokusiramo. Ne? In tako tudi razvijamo v bistvu vozila. Se to ne pride kar tako, ampak v bistvu naš cel proces razvoja je tako narejen, da v bistvu, se to je tudi malo Robert v prejšnjem podcastu razlagal, kako se definirajo te lastnosti vozila. Se pri nas je podoben proces, ampak mi pač imamo drug fokus na lastnosti vozila kot Mercedes ali pa kot BMW in to vidimo potem na koncu tudi pri uporabi. Ne? Težka pa... Ko si delal in se pravi v serijskem procesu in prototipni delavnici, kot inženir tvojega kova lahko prideš dol hrtarju pa rečeš, pismo dan si pa stresni sestanki, jaz bi pa tam ne vzel ključe TTA RS pa grem zraven Ingolštada na pisto na mest na malco na idealno linijo. Vedno. Torej, moje delo je vedno tako, kot si rekel, jaz v bistvu moram testirati vozila in če pač moram testirati vozilo, če je pač stresna situacija, ga pač moram testirati. Torej, to svobodo imam. In v bistvu mi smo zdaj sploh zdaj v novi službi na Mađarski, sem odgovoren za pogonski sistem celotnega vozila v bistvu v vseh generacijah. Torej, celo od motorjev, ki so prečno zgrajeni, torej od A3 pa do GT, e-tron GT.
Vsa ta vozila pri nas na Mačarskem v bistvu razvijamo pogonski sistem. Ja. In zdaj v tej novi službi, naprimer, bil si oče e-trona, zdaj v tej novi službi si pa v bistvu, če sem jaz prav razumel, si pa ustanovil eno ogromno veliko tovarno, nisi ustanovil, ker je tam že bila, ampak dobil si navodilo, da tam narediš pa varno hišo za termične motorje. Tako. Da, ja. Si to povedal. Safe house. Maš prav? Kaj, da jih do ne tepe? Ja. Ne, da bodo obstali. A, okay, okay. Da ne bomo zraka, misliš, pobirali delo. Tako, ne. Ne, pa tudi tako, da ohranimo to dediščino. Ker zdaj, ja, tako. Jaz sem se zelo pripravljal na to vprašanje. In zato, ker me kar malo skrbi, ne. A bo RS linija tekla še en krok? Bo, definitivno bo. Torej, zadeva je takšna, ti naši motori, ki jih imamo v te generacijo, so do 95-96% razviti v bistvu. Ta energija, te 4%, da bi naredili motor, ki navzven sploh ne izdaja izpušnih plinov, po mojem med 5 in 4%. Pa v bistvu pri vseh vozilih, pri vseh generacijah. Ampak ta energija je tako velika, ki bi jo morali vložiti v te 4%, da traja leta in tudi sama cenovna vrednost vozila oziroma motorja bi se tako dvignila, da več ne bi bilo uporabno za normalne uporabnike ali pa samo za eno peščico ljudi. Ampak hotel sem povedati, da rezerva, ki jo še imajo ti motori, v bistvu zadostuje, če Evropska unija ne bo pretiravala z emisijami. Ne? Če bojo pretiravali, bo seveda lahko uničijo, ker takega motorja ni, ki ima nične emisije. Vse eno, z katerega vidika gledaš, ali z proizvodnje, ali z goriva, ali z ne? Ta cel tok okrog. Jaz mislim, tako kot staj zgleda, da bomo te motorje, mi vsi, sploh vsi, ki smo tukaj še preživeli, to je, bomo jih uporabljali, zato ker se bo sama uporabnost električnih vozil ni v vseh panogah, uporabe enaka. Torej, če se dolgo voziš, prej smo se ravno pogovarjali, na avtocesti, ne vem, 800 km daleč, poprečna hitrost 150-160 po Nemčiji gre, ne? Tam je električno vozilo enostavno odpove, ni praktično. Ni učinkovito, moraš polniti, zgubiš 2 ure časa na polnilnicah. Ni, dokler imamo tako tehnologijo baterij, potem ta vozila niso v primerjavi z motori z notranjim izgorevanjem. Ja, ker je enostavno razlika v energijski gostoti shranjene tako, energije prevelika. Tako. In jaz mislim, da bo se to ostalilo, to je bil zdaj en velik hype, ne moramo obvezno vse na električna vozila. Jaz mislim, da električna vozila so super za tisto uporabo, bom tako rekel, za uporabo z enkratnim polnjenjem baterije. To je super. Dokler ti lahko doma polniš z svojimi električnimi celicami, z ugodno električno energijo, je super. Čim pa moraš na dalj časa potovati, da pa enkrat, dvakrat vmes polniti, potem električna vozila niso več primerna. Ne? Vsaj uporabna. No? Ne? Jaz sem pomirjen. Če pa človek iz Audija, ki je zadolžen za Audijevo vizijo, reče, da bo RS tekel še en krog, da nas bodo preživeli, jaz sem pomirjen. Jaz sem zdaj tako, kot bi en košček nebes videl. Ne. Pred nami. Torej, naše prognoze tečejo nekje, sigurno do nekje 2045, ker moramo že zaradi garancijskih pogojev, zaradi zagotovitve dela, zaradi vsega tega, bomo imeli tam te motore z notranjim izgorevanjem. Bomo živeli z njimi. A lahko eno osebno, provokativno? Vprašaj. In vedno. Predstavil sem te kot čisto krvnega strojnika. Kot človeka, ki v mehaniki vidi nekaj lepega. Ne? Ne? Tudi, jaz mislim, da če mi dva pogledava v kronski samozaporni diferencial, je to neka umetnina. Ja, eni bodo videli ko železa, mi dva bodo videla nekaj drugega. In ko se ti usedeš, naprimer, pa stisneš launch control v Audi RS6 za Krapovičem vzad, pa ga spustiš v zverino ven, v vulkan udar. Pa ko se usedeš v e-trona RS-a GT-a, kaj te navduš pre enemu pa pre drugemu? Kaj je to iz tvojega inženirskega vidika, da rečeš, to je pa highlight tega avta, to je pa highlight tega avta? Super vprašanje. RS6 Avant ali pa RS modeli, se vseeno vsi,
motorji z notranjim zgorevanjem, ki so visoko, visoko zmogljivi, rečem. To je enostavno ta brahialnost, ta zvok, enostavno tehnika, ta filigranska tehnika, ki jo spravimo tako daleč, da dobimo vse te emocije. Ne? To je za mene enostavno highlight. Ko daš plin in avto zahrumi, vse se kadi okoli tebe, ne? Pospeški, da te prilepi nazaj. Pri samih električnih vozilih zanimivo me ti pospeški, ta energija, ta zmogljivost, ne zanima tak. A je tak malo sterilen občutek? Točno tako. V bistvu je pri električnih vozili to, kar mene navdušuje, je v bistvu, da ti lahko voziš dosti bolj, ne da lahko voziš, da voziš dosti bolj umirjeno, da imaš tišino, da je samo menjavanje dosti bolj ugodno, da si v bistvu v mestu, ko se premikaš, nimaš nekakih tresljajev. Odzivnost, elastičnost, pa pripravljenost, da tako, avto gre v vsakem trenutku. Ne? Tako, to je v bistvu to, kar me bolj navdušuje pri električnih vozilih, kot te mejne zmogljivosti, ki jih imajo take RS vozila ali pa kaj takega. Meni se zdi, da sem jaz nekaj podobnega, pa kar identično misel, pa ne dolg nazaj, pa se niti ne spomnim, kateri električen avto sem vozil, ampak ko ti voziš nekaj dni veliko po mestu, po urbanih okoljih, začneš cent take avtomobile. Zaradi odzivnosti, zaradi, tako kot si rekel, zaradi tišine, zaradi ta vse splošen občutek, ki se s takšnim avtomobilom premikaš, pa živiš, pa ne samo pri strogo električnih avtomobilih, tudi že pri hibridu se to pozna. Jaz recimo vozim hibrida. In je pač pogonski sklop, kar se mene tiče, je res zelo dober, poštiman, sej lahko rečem Toyota RAV4, ampak hočem reči, takrat cenaš to, ker pol ljudje začnejo mogoče tudi malo narobe, kdaj gledajo, ali pa z vidika, ki ni primeren, ker se tudi malo ogrožene počutijo. Jaz pa pravim, jaz elektrika, če je pravilno uporabljena, lahko krasna. Pri hibridu, pri ključnem hibridu, pri štromarju pa itak. Je vse en posebne vrste občutek. Ne? Sam ne smemo, lej, tle imamo zdaj, imamo 500, pa ljudje iščejo v njem tako, to, kar dobijo pri običajnem pivu. To je pač drug izdelek. Možeš drugače prestopati, drugače razmišljati, pa lahko začneš odkrivati prednosti, pa konc koncev tudi pomankljivosti. Se vsakih izdelkih ima, tudi avto z motorjem na notranje izgorevanje. To je, zakaj smo danes tako pomerjeni? Zato, ker je ravno kar Matjaž povedal, da bo izbera ostala. Ne? Ja, in to človek takšne magnitude pri takšni znamki. Ne? Pa vedno rad podaram, da živimo v krasnih avtomobilskih časih, da imamo na voljo vse to. Ne? Ja, total, ja. Nekdo za nami ne bo imel možnosti voziti tega, kar imamo mi zdaj na voljo. Mislim, da se bo sama ponudba teh motorjev enostavno zmanjšala, vozil z motorjem z notranjim zgorevanjem zmanjšala, zato ker enostavno ne bo več trga. Ne? In mislim, da se bo to se bo samo reguliralo. Ne? Ja. Jure me je včeraj pomnil na nekaj, res da si ti štromarja oziroma električno avto učil driftati oziroma po pisti nekaj voziti. A lahko kaj več poveš o tem? Prosim, a Jacka. Kaj je bil to? A7 ali kaj je bil to za en že? Ne. Bil? Ne, Jack je bil Audi RS7 je bil, ne? Kaj je prvi avtonomno driftov, ne? Tako, ne. To je bil R8 e-tron. Aha, okay, to je v bistvu ta naš R8 e-tron, ja, zgodbe. Pokojni gospod Pih. Je rekel, Audi z zadnjim pogonom, to ni vredo, to ne gre skupaj. To ni kvatra, to ne more biti moč. Mi smo mi za 100 in 100 tko dvigljeni na skakalnico. Tako. To ne gre. In v bistvu je bilo total zanimivo. Njega sem parkrat doživel v bistvu fenomenalna osebnost. V bistvu, ne? Ta človek je prišel, imel je tako spoštovanje. Samo pogled je že pomenil pri njem. Ne? Če je rekel, se je povedal, ok, projekt je lahko končaš, novi projekt. Sam za trenutek, kdor ne ve, kdo je dotični gospod, eden od gospodov, ki so družinski lasniki koncerna Volkswagen. Tako, ja. Bistvo in samo taki stavki, ki jih je izrekel, so bili dovolj, da smo mi razvijali ali pa ne razvijali projekte, ne? Po eni strani je bilo to fantastično, v bistvu si lahko užival. Ne? V bistvu on ti je dal legitimacijo z enim stavkom za milijonske projekte. Ne? Tako smo včasih živeli. Ne? Noro. Res noro. In en del teh projektov so bila tudi ta blindirana vozila, on je v bistvu stal za tem, da smo lahko vse to implementirali, ker to so v bistvu res težave, to je neki mejni razvoj, ki dosti energije, pa tudi potem ti dosti imidža prinese. In v bistvu zdaj, ko njega ni več,
so res v podjetju težave, kako nadaljevati s temi stvarmi. Ne? In on je v bistvu, zato jaz njega tudi spoštujem, ne? Na svoj način. V bistvu, kaj sem te povedati, ja, in on je v bistvu R8 e-tron smo ostali, zadnji pogon, in takrat smo mi rekli, električno vozilo ima smisel na zadnji pogon, sploh če hočeš malo posebej športno narediti in tak, in naš R8 e-tron je super pogoj za raziskovanje teh stvari. Ne. Smo rekli, ok, v novi tehnologiji bo prišel ta level 4 vožnja, pa cela tehnologija avtomatske vožnje, zakaj ne bi poskušali narediti v bistvu samostojno driftanje? In smo potem razvili, reče se e-vectoring, je ta pogoj. Vectoring. E-torque vectoring, ja, na R8 e-tronu. V bistvu ta zadnja os je še vedno v našem e-tronu vgrajena, točno identična os, smo jo prevzeli potem v serijsko proizvodnjo. In ta v bistvu, torej ta RS e-tron ima točno te pogoje, to tehnologijo noter z dvema motorjema, z športnim diferencialom, ki v bistvu lahko sam drifta, če pač uporabiš določen program. Se pravi, mu date radi ovinka? Tako, ti mu daš, v bistvu niti mu ne rabiš dati radi ovinka, ampak nastaviš volan, stisneš gumbek in potem on sam drifta. Ali pa če imaš program vožnje v dinamični progi in tam v bistvu enkrat jo zapelješ, si on to zapomni in potem lahko 4 ure driftaš. In kot in hitrost, vse mu lahko daš. Ja, tako. Noro. In v bistvu enkrat samo to še povem, smo kot predpogoj smo rekli, ok, na Švedski ima Audi svoj testni poligon, tam v Slagnesu, ne? In predpogoj je bil, da zmerimo to progo in dobro, samo imamo profi voznike, te, ki prav tekmujejo za Audi, vozijo, ne, in tak. Ok, so rekli, hej, da vidiš, kaj mi delamo, ne? Pa so mi dali en A4, RS4 Avant, so rekli tak, zdaj se boš pa 4 ure vozil na tej progi, in vsako kratko boš ven zletel, boš plačal 10 piv. Piva so ful draga na Švedskem. Švinglat ne boš mogel, zato ker je proga sveže preparirana in se bo vse videlo, ne? Kje si snegu ven zletel. In po 2 urah sem v bistvu uspel progo zvoziti brez, da bi ven zletel. Pa na pošrek. Ja, seveda, vse v driftu. Ni bil eno vinek, ne, da nisi smel driftati. In to se je v bistvu od 50 km na uro do 120 km na uro v bistvu je bila hitrost na tej progi. Ne? In ok, plačal sem 100 piv, da je 10-krat sem ven zletel. Ne? Je bilo drago, ampak se je splačalo, to je bilo neprecenljivo. Ampak zanimivo je bilo, da je potem po tej divji vožnji se menjalnik tako se grel, ta športni menjalnik, da je avto enostavno rekel, zdaj moraš pa pauzo narediti, ker drugače boš uničil menjalnik. Ne? In to je bil v bistvu predpogoj, da smo zmerili stezo, nastavili, da smo potem e-trona na to programirali. In napal si na to sprogramiral e-trona. In tako in zdaj. In oni pravi, pa enega pera plačati. Tako, ne. No, ampak to je noro impresivno, ampak jaz vsem rabim, da me v tem trenutku pomiriš. A obstaja varna hiša za klasični quattro pogon? Seveda obstaja. No, evo, to. Zaprav, še je upanje za kardane. Ja, je. V bistvu smo... V bistvu imamo projekte, ki jih vodimo že zaradi tega, ker moramo same generacije vozil tako razviti za novo homologacijo pa za nove stvari, da bo ta klasični pogon ostal. Ja. Od tega se pri klasičnih vozilih ne bomo premaknili. Mislim, ja. Meni je bilo zelo zanimivo letos, letos, ko smo bili s Škodo, ne, tudi na Švedskem. Mm? Ja, na Švedskem. In je bila glih... prezentacija, ful dobra prezentacija, ne? Mehanski pogon, pa oni so na toj večplošni sklopki, ne? Tako kot prvaš pr A3, naprimer. Ja, se to je ista tehnologija. Ista, ja. In je bilo zanimivo, koliko bolj smut je bil mehanski pogon v snegu. Pa predvidljiv. Nisem, prvič predvidljiv, drugič pa avto lažji, ne? Tako. Ta se mi zdi, mogoče... Sej s štirkolesnim pogonom na elektriko brez mehanske povezave med osema se da glih tako pelat. Sem ni pa tega filigranskega občutka. Tako, ja. V bistvu je to je ta povezava, prej si me vprašal za RS vozila, ne? Mm-hmm. Točno ta povezava, kombinacija kvatra z to zmogljivostjo motorja, to lahko voziš v bistvu, jaz sem vedno znova šokiran nad RS Q8, se spomniš, ko sem bil z njim na Vranskem? Na Vranskem, ja. Jaz sem se s tem vozilom peljal v bistvu v teh Alpah. Uh-huh. Lahko voziš z 2,4 tonami, kot da bi vozil RS3.
R4. Mm. Neverjetno, kako v bistvu ta pogon, ampak ta avto ima več tehnike. Ne? Ta ima 48 V sistem, stabilizacija nagnjenja, krmiljenje zadnje osi, športni diferenciali, še bolj športno. Vse, s čemer lahko malo prevaraš fiziko. Točno tako. In bistvo, ampak dobro, ko je enkrat prevaraš, je adio, ne? Ja. Da moramo vsi vedeti. Ampak bistvo, ti lahko greš tako na limit s tem vozilom, da je to brahjalno. Mm. Vedno znova se moram smejati, ker če poznaš vozilo, potem se lahko z motocikli meriš. In parkrat sem imel te priložnosti, da sem par motociklov jezil. Ne? In to je za mene enostavno highlight. A bomo mi že vprašali, kaj imamo na mizi? No, parkrat. Ja. Veš kaj, ful je dobro, ko človek je naredil, to zna povedati. Veš. Ja, seveda, mene to fascinira, ker jaz vedno živam. Se spomniš, Ciril, ko smo bili mi enkrat v Planici, pa se je moj bencinski brat usedil v šestico, mislim, da je bil 3.0 dizel, ampak že ta prav quattro, se pravi sredinski samozaporni pa športni dif v zadi. Kad Ciril takole ustnice stanjša, ne? In pol, ki ga je lepo naslonu, ne? Vem, da si ti enkrat rekel, lej, quattro je čist simpel, sam gas moraš tiščati. In ga je Ciril počesil. Ciril ga je počesil, tako, vem, da so bili takrat, mislim, da smo že še Siolovi bravci, pa neki iz neki Audijevi kupci. Tist karavan tam v Planici, ne? Tist karavan je tako zgledal v tistem vinku, da sem jaz rekel, lej. Neverjetno. Sem, ampak ta sneg, ki se oprijeme avta pol na koncu po driftu, a ni to lep prizor? To je nekaj najlepši. To je nekaj, če si na dirkališču, ko imaš ostanke, ko imaš malo gumo po bokih. Ja, tako, ja. Ampak ta sneg, ki se oprijeme avta od zadka, od driftanja. To, ja. Ker pol sliko, ki gre že malo dan dol, pa je malo slabše od tloba, pa so rdeče luči, pa so pržgane luči, pa je pol sneg še malo farbam. On ga ne moreš nametati na avto. Ne moreš ga nametati. Ta se prime sam po driftu. Poznate A1 Quattro projekt, to je, bistvo, to je moj vstopni projekt v Audi svet. To je moj vstopni, ta projekt sem v bistvu v zaključni fazi, res sem počaščen, da sem ta projekt v serijo spravil. To je bilo ravno takrat, ko je A1 nastal, spet ta pih, njegova naloga je bila, naredite avto, ki je krasen z klasičnim Quattro pogonom v enki. S pridihom nostalgije. Tako, in ta avto vozi, 333 smo jih naredili, tisti, ki jih ima, tisti je res počaščen. Trije so še v našem muzeju, shranjeni, skriti. A res, okay. Na mađarskem ni nobenega. Ne, na žalost. Sam sprašujem za prijatelja. Na žalost, ne. Ej, Jure, dej, ustav se. Kaj imamo na mizi? Ja, hotel sem se reči prej, ko sta se snega dotaknila, ne? Ja. Ne, ko si rekel, da ga ne namečeš. Ja. Ne, tega veter naloži gor. Ja. Veter, ki ga sam ustvariš. Ja, veter, ki ga sam. Ja. A veš, kako je mi, ki skoraj sanjamo? Mi smo tudi malo letalski navdušenci, tako Matjaž, kot ti, ne? Mi vsakič, ko gremo na avion, si pravi, ko bi jaz lahko tiste ročke naprej poredil, ne? Hej, jaz sem, če ne bi tako nastalo, kot je nastalo z Jugoslavijo, bi pilot bil, ne? Ja? Jaz sem bil v bistvu že vpisan na aeronautično šolo v Belgradu, so me že sprejeli, ampak potem je ravno prišel ta razpad Jugoslavije, šolo v Kindli, pa sem ostal na tehnični univerzi in sem rekel, okay, kaj bom zdaj, grem v tujino. Pa čeprav ti je zdaj čist fajn, a kaj obžaluješ? Ja, že, ker v bistvu na sama letala, se vidite, ne, modelčki, ta tretja dimenzija me enostavno fascinira, ne, in to bi res bilo zanimivo, ja. Tudi vojaška tehnologija v smislu letalstva ti je blizu? Ja, tudi, seveda. To sem, vedeti, kaj je bila tista revija, vojaška revija? Obramba. Veš, ko smo čitali to. To sem požiral. Zjutraj vedno pred šolo, obvezno novo, foter mi je vedno špendiral, to vedno vse prečital, vse znal. A si bil vse. Še zdaj obstaja, ne? Ne vem, obramben? Mislim, da je še. A si bil v vojaškem muzeju Pivki? Ja, sem bil. Sem bil, sem se parkrat mimo peljal, sem rekel, ne, tam moram not. A si bil zdaj, kar imajo od Spitfire-ja kokpit? Ne, moram iti. Ja, kaj je noro. Pa poslali ti bomo link od Gašota. Ne vem, sem ti ga ali ti ga nisem. Ja, mislim, da si, ja. Samo nisem tak daleč prišel še. Ja. No, ampak dost potuješ, ne, se pravi, dost si tudi v letalu. A se fajn počutaš tam gor? Uživam, vedno. Uh-huh. Za mene ne bo zanimivo, ko se začnejo turbulence.
Ne takrat, ko mirno ležim, da mi je dolg čas. Takrat v glavi že preračunavaš, ko gledaš na peto skril. Ja, bi jaz lahko naredil. Ja, bi jaz kaj lahko. Ja, vidno. Jaz ne vem, tako nemiren duh sem. Ne? Ok, zdaj pa res lahko gremo k tej zadebi, okay. Kaj je na naši mizi. Na naši mizi je nekaj, kaj je to? Skup prijela pa dala, ali boš samo opisal, a ste videl? To ni 250 gramov. Težka zadeva. Oh, ja, dobro, ok. Zdaj sta tako prijela, kada je ne vem kaj. Kaj bi ocenili vi, kaj je to? Jaz, glede na to, da sem v lukno pogledal, turbina je. Turbina je, ne. Ja, tako. Okay. Ampak odzad... je pa zalimana še na neki. Ja, vse poznate, ne? Ja. Ta električni turbinski ponilnik, ne. Uporabljamo ga v S4 vozeljih ali pa v S7 dizelski motori. In v bistvu, ko sem prišel na Mačarsko pred 3 leti, sem tudi oddelek prevzel, ki je odgovoren ne samo za take dele, ampak za vse dele, ki imajo pač električni priklop, torej za vse senzorje, kako se reče, drosselklape. Loputa. Zračna loputa. Zračna loputa. Tako, zračna loputa in najbolj impozantni del je seveda ta turbinski ponilnik, ne, na električno, na električni pogon. In jaz sem fasciniran na to tehnologijo, v bistvu, zdaj sem naravno vozil, moje prejšnje vozilo je bilo S4 Avant, ki ima ta pogonski motor, pač ta pogonski del za, sklop za pogonski motor. To vozilo z motorjem, z notranjim izgorevanjem se vozi kot električno vozilo. Da je razloži koncept delovanja tega? V bistvu vsi ti dizelski motori, kot poznamo, imajo turbolukno. Podaj, so mrtvi. Ja. In ta tehnologija v bistvu napolni toliko zraka v motorju z tako hitrostjo, da v bistvu ta manko enostavno izkoristimo in ga nastavimo sam po delovanju motorja kot električni motor. V bistvu sam moment pri nizkih vrtljajih dvignemo tako, da je kot uporaben kot električni motor. Takrat, kad ni še ta pravga pritiska zraka čez izpušnih plinov čez turbino. Točno tako. To je kot kombinacija, ne vem, Lancia E4, ki je imela kompresor, da doda turbini. Ne? Tako, samo kompresor je v bistvu dosti bolj neeficienten kot ta turbinski del, ki je v bistvu električno pogonski. Ne? In kar mene fascinira je v bistvu, da ko voziš tako vozilo, ne, daš plin, oziroma pospeški so takšni kot pri električni vozil, s tem vozilom sem dosti krat Tesla jezil, ne, sploh na začetku pri pospeški, pa pri vožnji z nule. Ne. Zato, ker v bistvu ja, izpolnijo to luknjo momenta in hkrati pri motorju sploh ne veš, da ti od zune ne slišiš sprememb, torej vrtljaji motorja so enaki, recimo 1500 vrtljajev na minuto, ampak sam moment motorja se enormno poveča pri nizkih vrtljajih. Ne? V tem le twisterju noter. A tako, ja. Blago hibridni sistem poganja tole. Tako, ja. To, je v bistvu, to so vse 48-voltni sistemi, v bistvu jih kombiniramo z hibridom, ne, z tem mild hibridom in v bistvu ta je še brez variabilnih loput noter. Ne? To je pač ta da nova bi se kot spreminil. Ne? Tako, tisto bo še boljše. In v bistvu to tehnologijo je zdaj trenutno v serijski uporabi pri dizelskih motorjih, naša nova generacija otovih motorjev bo tudi imela te... Se pravi, bencinari to dobijo to zdaj. Vsi. In v bistvu, ko kombiniraš to uporabo z mild hibridom, prihraniš okrog 2-3 litre goriva na 100 km, ne. Enostavno je, zato ker... kaj je glavna ideologija downsizinga pa downspeedinga? Torej, da ti velik moment pri nizkih vrtljajih in pri nizkih, oziroma moč motorja dvigneš tako pri nizkih vrtljajih, da jo lahko uporabiš, ker visoki vrtljaji potrebujejo seveda več energije in več energije pomeni več porabe goriva. Jasno. In v bistvu s temi tehnologijami, super je, da imaš ogromno moči pri nizkih vrtljajih, ampak ti v bistvu dosti bolj umirjeno voziš, dosti manj plina daš, ko pospešiš in s tem spet porabo goriva pri mestni vožnji, pri majhnih pospeških nadomestiš. Jasno, takrat, ko si imel kot, ko imaš kot stopalke, pa nimaš vrtljajo, je v bistvu prazno gorenje. Ne? Točno tako. In mi smo dolgo iskali rešitev, v bistvu to je tudi...
pogoj bil, ker smo takrat pri dizelski krizi smo vse motorje tako nastavili, da so bili katastrofalni katastrofalna vožnja ali pa občutek vožnje sproh pri pospeševanju. Mm. Vsi so se spraševali, ej, pridem na križišče, bi rad pospešil, ni moči, ne. Mi smo bili prisiljeni to narediti, da smo v bistvu vse emisije, ne samo pod vrednost, pod mene vrednosti ali pa na mene vrednosti nastavili, mi smo jih iz strahu nastavili 50% pod mene vrednosti. Smo rekli, nam ne bo nihče več očital, da nismo, da ne izvedemo homologacije. Ne? Uh-huh. In s to tehnologijo smo pa ta manko spet spravili na tak nivo, da spet uživamo pri vožnji. Ne? Dejmo se še teh emisijskih pragov dotakniti. Ne? Če danes preletiš, pa upam, da ne bom v kakšni državi naredil krivico, ali pa, ampak ne primor, če preletiš v Kalkuto, ne? Uh-huh. Ali pa kakšno podobno tako prenaseljeno veliko mesto. Ne? Egiptus sem bil zadnjič. No, kar si glih danes, kar si stopil čez vrata, rekel, kakovost zraka. Ne? A se lahko zgodi danes, ne, glede na to sploh pri dizelskih motorjih, ki je v bistvu postrojenje za izpušno cevjo, že prava kemična tovarna, ja, da zrak, ki izstopi iz motorja, je manj onesnažen, ko zrak, ko stop. Ja, v bistvu smo že takrat na univerziji smo imeli eno delek, ki se je z tem ukvarjal. Smo v bistvu res merili partikle v, torej, prašne delce v zraku in ta nova tehnologija Euro 6 Berta, uh-huh. To so v bistvu zdajšnji motori, ki prihajajo, pa so predhodniki Euro 7. Dizelski motori, tudi Otto motori, ampak predvsem dizelski, ima takšno očiščevalno vrednost, da je res, da če spredaj spraviš umazan zrak noter, da dobiš zadaj okrog 6% čistejši zrak glede prašnih delcev kot spredaj. Se pravi, če v takmu prenaseljenemu mestu v bistvu pomagaš. Čistaš zrak, ja, razen CO2. No? Sploh tam recimo, kjer uporabljajo ogromno teh kurilnic z drvi, z premogom. Ja, z vsem ki je velik saj. Nesnaženje, tako ja. Res ta tehnologija dokazano pomaga. Ja, smo že na univerzi študije delali. Mm-hmm. Tako da se tudi to mislim, da je en razlog, da Evropska unija vidi, ok, ta Euro 7 je bil preveč ostro nastavljen. Ne? Mm-hmm. In zato tudi toliko debate o teh Euro 7 vrednostih. Ne? Tak da, A pa Matjaž, se ti zdi, da zaradi vsega tega, kar si zdaj povedal, da bi znala Evropska unija stopiti en korak nazaj pri teh svojih ciljih? Mislim, da so že to naredili, v bistvu, da so že dosti umilili te, torej Evropska unija rekla, vrednosti Euro 7 so enake kot Euro 6 Berta, torej kot te zadnje, ne? Berta Bojan, vedno govorim Berta kot nemški B, nečemo Bojan. Kaj sem teo reči, da v bistvu bodo Evropska unija bo limitirala mrzel start, uh-huh. motorja, ne? Uh-huh. Tam bo ta onboard monitoring reguliran, pa ne vem, mislim, da prvih 5-6 minut vrednosti bojo merjene in tako. Vse to je prav, to je vredo, to je okay. Uh-huh. Ampak same dejanske vrednosti izpuha pri toplem motorju, mislim, da nima smisla jih dosti še reducirati, ker je to bi pomenilo še večjo kemično tovarno v izpušnem sistemu, kot je že zdaj tako, kot ti praviš. Ja, ker zdaj je že, ne vem, SRC katalizator bo imel zdaj že dva obrizga, ne? Tako, potem bi rabili dva katalizatorja, potem bi potrebovali 6 lambda zont, teh sond, ne, teh zračnih merilnikov. To bi stalo in stalo in stalo komplicirano, za pokvariti bi bilo, mislim, nima smisla. Očinek pa bi bil mogoče 4%. Dajmo se še dotakniti malo, kar se pogovarjamo z očetom Etrona. Kaj se dogaja zdaj s to baterijsko tehnologijo? Veliko poslušamo o solid state baterijah, o napredku, ampak zaenkrat še kar ostajamo v serijski proizvodnji na litijonu. Ok, se niso slabe baterije, ampak kje bomo kle naredili switch? Jaz mislim, da sama industrija še išče pravo rešitev. Pravo rešitev. Ja, dejansko je pri e-autih je baterija ta faktor, ki enostavno ni primeren. Zato, ker je pa tudi najdražji del, ne? Najdražji, pretežka, izkoristki dragi, materiali dragi, vse skupaj. In električna vozila bodo kako ne to formuliram, malo znanstvena fantastika, Robocopa zelo rad gledam, ne? Tega Schwarzeneggerja, ne?
mislim, ne, ni Robocop, Terminator. Terminatorja. Terminatorja. V tem Terminatorju ima eno energijsko celico, ta Terminator, ki je tako velika, ne? Ja. Ta kozarec. Tukaj Iron Man, a veš? Ja, to je. Avenger, ja. Fan od tega sem total. In vse sem pogledal. In enostavno, v bistvu nekaj takega bi potrebovali v prihodnosti, če bi hteli električna vozila narediti efektivna. Mini reaktor, Jure. To stajo, pa smo obrnali. Ja, evo, ja, vedno pravim, zakaj ne naredimo en reaktor, ki je tako velik, pa ima super zaščito 300 kil zaradi mene, ne? Ja, samo energije mu pa ne bo zmanjkalo 20 let, ne? Nikoli. Ja. Samo mislim, da to ekonomija ne bi dopustila, ker kdo bo potem plačeval davke na promet, pa na goriva, pa na vse skupaj, ne? No, gospod Pih, če nas slište zdaj, Matjaž ima idejo. Naredimo, gremo v razvoj. Matjaž, še to moram vprašati, no. No, samo to sem ti še povedal, da te baterije zaključimo. In dokler se ta krog ne bo skleno z baterijami, tako dolgo bo ta problem in mi uporabljamo spet razvoj, ki teče 5 let z vsemi preizkusi, varnosti in vsega tega. Vsa ta nova tehnologija baterij ali pa celic, ki pride, mora biti preizkušena, testirana v hladnih pogojih, v super vročih pogojih, da ne pride do rapidne korozije. Aha. Mi vedno pravimo temu rapidna korozija. No, se ne vem, ali si, mislim, da si mi ti govoril, ali mi je pa on tvoj kolega, ki sem ga prej omenil, ki sta skup delala, tebe so poklicali tudi na zagovor, zakaj škatlo baterije v Audiju stane toliko več, kot v Tesli. Se res, to je zanimiva zgodba. Dej, povej to primerjavo pa zgodbo, ja. Ja, v bistvu, jaz sem bil odgovoren za ta celega e-trona, ne, pa celo serijsko proizvodnjo. Bom vprašal najprej drugo vprašanje. Kaj mislite, koliko kilometrov naredimo z takim vozilom, preden je v serijski proizvodnji? Kaj bi ocenili? Električnim. Vse eno. Milijone. Milijon gotov. Milijon pa pol. 1,6 milijona. Super. Ja. Evo, to je to. In v teh 1,6 milijona kilometra testiramo vse ekstremne vrednosti. V primeru nove tehnologije, kot je baterija, posebej vse trke naredimo, vse simulacije preverimo, v bistvu baterije tudi sprožimo, da se sama zgori, ne, da vidimo, kaj se zgodi. In vsi ti testi, vse te simulacije, vsa ta izdelava je ekstremno draga. Delamo primerne teste, vidimo recimo Tesla zgori, če se kljuka od spode pod avtom zavrti, pri nas je to nemogoče, ker ima naša baterija Kevlar, pa aluminijasto ploščo, pa še par enostavno teh lejerjev. Govorimo, če avto povoz kljuko, ki odpade z drugega avta, ne? Vlečno kljuko. Se to mislim, da si ti pokazal svojim šefom, ne? Tako. In te simulacije, v bistvu te preizkuse delamo in to je v bistvu moj prvi oddelek, ki sem ga odgovarjal, je bilo točno odgovoren za te stvari, da smo take stvari testirali in jim pokazali. Ker je nekdo iz upravnega odbora pršen je rekel, zakaj lahko Tesla v 3 mesecih spravo avto na cesto, mi pa rabimo 1,6 milijona kilometrov. 1,6 milijona kilometrov pa 5 let. Ne? Tako. In to so v bistvu te razlike, ne? Ja. In včasih se vprašam, ne, tudi, ka, zdaj se dosti soočamo, ker je, sploh po Sloveniji je se tako hitro razdelimo na več polov, ne. Jaz se včasih pošalim dobro, da nismo veliki tako kot Nemčija, ko je verjetno državljansko vojno men, tako smo razdeljeni v določenih pogledih, ampak evropska avtomobilska industrija, ne, doskrat se soočamo, pa tudi jaz sam sebe včasih zalotim kot avtomobilskega novinarja, pa kako hudiča, če smo pri nas naredili avte prvi, mi smo kojne poslali v preskakovane vere, pa v elegantne športe, največ na kočije. Kje je ta zaostank, ne? Ampak enostavno, jaz mislim, je ta naša varnostna politika pri nas tako, bom rekel, zapečena, da ni bližnic. Misliš Evropa ali Slovenija? Ne, Evropa nasploh. Evropa nasploh. Jaz mislim, ja, mislim, da je to različna debata. Uh-huh. En del je sigurno politično spodbujen, da se mi najprej moramo v Evropi vsi skregati primer Magna v Sloveniji ali pa BMW, ki je hotel tam oskotovarno zgraditi, to so take zgodbe, ki enostavno vidiš, ok, v zadju je politika, finance,
V bistvu si sami stojimo na nogah, preden se odločimo, da nekaj realiziramo. Kitajci, Vietnamci, Indijci, oni, ker sem pač videl tam ravno Mahindro, ne, oni enostavno naredijo. Oni se odločijo, pa začnejo delati. Pa verjajo na začetku v konceptni fazi mogoče ogromno denarja stran, ampak pridejo na nekih rezultatov, sigurno niso tako kvalitetni kot mi, ker pri nas pride potem še drug faktor, da izdelujemo 1000% produkte. In to so v bistvu ti faktori, ki enostavno čas, denar in kvaliteto, na kvaliteto vplivajo. Ne? In dejansko vidimo zdaj, moja lastna teorija, sama tehnologija motorja z notranjim zgorevanjem je zelo komplicirana, če hočeš pač pod visoko kvaliteto, pod visokimi zmogljivostmi narediti. En motor ima, ne vem, 15.000 delov, ki jih mi harmoniramo, da delujejo super v Evropi, v Nemčiji, to obvladamo, Kitajci so imeli vedno težave s tem. Zdaj se je svet obrnil, ker imamo električne pogone. Ja, oni so... Električni pogon je detalj enostavn. Ne vem, 1500 delov električnega pogona, to obvlada vsak. In v bistvu mi še vedno razmišljamo v fokusu digitalizacija, pogoni, uporaba, appi, to mora vse 1000% biti. Zato se tudi naš razvoj enostavno tako dolgo traja, ker ko damo en produkt, projekt v svet, uporabo, mora biti 1000%. Tesla reče, ali pa Kitajci rečejo, 18%, dovolj. Jaz bom kar bo. Pač, če bo avto zgorel, bo zgorel. Bom že potem nekak to popravil. In oni v bistvu razvijajo z kupci, z uporabniki. Mi tega ne delamo in to so v bistvu dejanske razlike. Mislim, to je grozna stvar v bistvu. No. Seveda je grozna, ampak jaz mislim, da tudi finančne posledice, mislim, če tamle zdaj en Audi na nekem vidnem mestu, pa bok ne da je posnet zgori, sem to pozna pri vrednosti znamke. Ja. Ko pa Tesla se to zgodi, si pa misliš, da se bo update naredil, pa bo, ker ga ti že v osnovi percipiraš čist drugače, kot bom rekel, high-tech podjetje, ki v bistvu dela vse živo, zdaj te Tesla. To, mislim, no, ampak to je treba nekomu v upravnem odboru plastično pokazati in verjamem, da ste tu naredili, ne? A ste razstavili Tesla, pa ste nekomu rekli, poglejte to zaščito, pa poglejte našo zaščito, pa poglejte, kaj se zgodi s tem avtom, pa kaj se zgodi z našim avtom. Tako, in potem v bistvu, ko pride do teh odločitev, bomo 3 leta samo razvijali, bomo 3 leta, 4 leta razvijali, rečejo vsi šefi, tega si pa zdaj ne upamo odločiti. In potem spet zapademo v stari sistem, 5 let. Ja, ni nekoga, ki bi rekel, zdaj gremo pa mi na limit, ne? Tako. Ja, in v bistvu, to so tako velike posledice za celo podjetje, za celo strukturo, da ja, to bi moral en odločiti, ne? Ampak tega ni. Nek sodobni pih. Tako. Ja. On bi mogoče bil, čeprav, ja, on bi mogoče upal. Ja. Jaz imam en, vsa ta barvitost projektov, ki se tako zelo razlikujejo, kje vse si sodeloval, pa zdaj si na Madžarskem, koliko imaš pa ti... koliko odprt si, oziroma koliko imaš možnosti, da sam kreiraš svojo sodo znotraj podjetja, kjer je za tabo toliko uspešnih projektov, toliko različnih projektov, a veš, a ti lahko sam, koliko lahko zbiraš, pa koliko ne? Dobro vprašanje. Jaz mislim, da je nekak vsak svoje sreče kovač. Ko sem šel na Madžarsko, nisem vedel, kaj me čaka, v bistvu, kakšni so pogoji, kako bom lahko vplival na moje sam razvoj pa kariero. In v bistvu, jaz mislim, da vsak svojim delom nekako svoj okvir formira ali pa si da možnost, kako naprej. Plastični primer, sem prišel na Madžarsko, moj oddelek je bil velik, mislim, okrog 50 ljudi sem takrat imel, razvoj termodinamike, senzorjev, te elektronike za pogon električnih vozil, pa kaj je bil četrti oddelek, ne, 3 oddelke sem imel tako. In potem smo se pogovarjali, pa smo začeli delati, pa smo vedno bolj v te pogonske sisteme se fokusirali. In naenkrat je prišla odločitev, oziroma tudi mi smo jo sprovocirali, zakaj ne bi celotne pogonske sisteme iz Nemčije prestavili na Madžarsko. V varno hišo. V safe house, tako. In v bistvu, ker vidimo, da enostavno sami projekti v prihodnosti
se zmanjšujejo za motori z notranjim izgorevanjem. In v bistvu moramo jih fokusirati, da bomo imeli na enem mestu dovolj dela, da se bo splačalo, da bomo lahko velik oddelek ohranili. In potem je začelo se vse to pogajati in razvijati in enostavno zdaj, dve leti, tri leta kasneje, imamo delek z 130 ljudmi, ne vem, zelo veliko odgovornostjo, vse te pogonske sklope smo prestavili ali pa prestavljamo ravno iz koncerna, iz celega koncerna v bistvu na Madžarsko in to je en primer, ki v bistvu ti, v bistvu sam določaš, kako se v tem velikem podjetju, ja, kako se organiziraš oziroma kako vplivaš na samo delo. A je to zate do zdaj najzahtevnejši projekt, če pa ne, kateri je pa to bil? Kjer projekt je dal največ sivih las narest? Ta projekt je definitivno zahteven, ker je v bistvu ni samo omejen na samo tehniko, ampak je tudi na management, sklop managementa, predvsem medkulturno obnašanje. Kako tim zgradiš, delati z mladimi ljudmi, ki jih v bistvu moraš, ki moraš kompetenco pripraviti. Tudi tehnika je seveda zelo zanimiva, ker ravno menjujemo jo arhitekturo iz zdajšnjih motorjev na prihodnje motorje. Vse to v bistvu mi se učimo, ne? Ali pa ta tim se uči. No? In to je sigurno glede managementa en izmed zahtevnejših pogojev, ker v bistvu če mi ne bi bili uspešni, bomo uspešni definitivno, ampak če ne bi bili, ni več nobenega backupa od zadaj. V bistvu v Nemčiji se bodo ti oddelki enostavno zradili ali zaprli in bomo samo mi še ostali kot edina rešitev v bistvu za vse prihodne razvoje, pa za vse prihodne težave ali pa nastavitev aplikacij in vsega tega. In tako da to je sigurno en izmed zahtevnejših. Glede tehnike, pa je bilo kar nekaj. No. Jaz bi rekel, mogoče ne bo zanimivo, so ta blindirana vozila. Ta so bila glede zahtevnosti pa varnosti, ker to gre za varnost ljudi in oseb. Zelo zanimivo. Pa v bistvu ta R8 e-tron, ta je bil tudi zelo zanimiv glede rešitev. Ker smo pač enostavno poskušali najlažje vozilo z maksimalnimi sposobnostmi, z novimi tehnologijami uvesti v en avto. Ne? Kako se spomniš testne vožnje tega e-trona R8, ko si prvič gaz pritisnil? Je šlo na smeh? Totalno, ampak se pravim, da tam se je že začelo malo moje mišljenje, pospeški vozne sposobnosti v ravnini, ne? Petkrat boljši ali pa, ne vem, ogromni v primerjavi z motorjem, z notranjim zgorevanjem. Ampak takrat sem videl, to je v bistvu že skoraj, da... Na meji, ne? Na meji, to normalni ljudje to ne bodo uporabljali, ne? To je v bistvu za en mali krog ljudi fantastično, fenomenalno. Entuzijasto. Kje pa je zdaj ta avto? Tudi v muzeju. V bistvu smo bil je dvostopenski projekt. Prvi so bili ti rdeči, bila prva stopnja. Pol pa moder je pa zadnja generacija teh R8. In to enih, mislim, da smo dve vozili prodali. Dve samo. Eno je bilo pri Pihu. Je pri njem, smo mu prodali to, pač dobro, prodali. Ja. Eno pa pri njem najboljšim prijatelju tudi v koncernu. Kako bi bila ta cena, naprimer, na prostem trgu? Mislim, ja, vse so ga ocenili, mislim, da so tudi komunicirali. Mislim, okrog milijon evrov stane eno vozilo. To zaradi tehnologije takratne? Tako, kot nek Bugatti. Ja, pa ker je malo serijsko. Ja, 20 vozil smo samo naredili za serijskih. Ne? Dve minuti nazaj bi se sam še vrnil. Zakaj Madžarska? V bistvu, iskal sem nek nov izziv. Ne, zakaj Madžarska kot, zakaj je avto ja, prav Madžarsko? Ja. Zakaj sem jašel na Madžarsko? Ne, Madžarska ima zelo dolgo zgodovino, tradicijo. V bistvu, to je, tam je tovarna, ne vem, če imate ta podatek, kjer največ motorjev na svetu naredimo. To je ena izmed tovarn, ki naredi največ motorjev na svetu, tudi v primerjavi z kitajskimi, ne? To je okrog 2,5 milijona motorjev na leto. Ja, to je gigantski objekt. Ne? Neverjetno, ja. To je v bistvu 7 km krat 7 km je ta areal. Polovica je še prostega, tako da imamo možnost se razvijati. Ne? In tam je cela logistika, tam je v bistvu tehnologija. To mesto Gjör, ker je ta tovarna, je v bistvu nemško. To je nemško mišljenje na tromeji med Slovaška, Avstrija, Madžarska. Ne? In ja, tam je v bistvu
Trenutno bi rekel, da se največ razvoja v, v gradnji tovarne ali pa v same organizacije dogaja, ne? Ker v Ingolstadtu in v Nekarzulmu tam je transformacija v bistvu iz motorja z notranjim izgorevanjem v nove tehnologije, tu pa gremo pač razvijamo samo organizacijo z rastjo, z, z, z razvojem v, v te nove tehnologije. Ki smo. Kako si se pa ti asimiliral na mađarskem? Sam jezik je težek, mađarsko ne bom nikoli govoril. Golaš pa salame dobre, paprika pekoča. Tako, hrana super. V bistvu sama, sama narava je kot panonska družina, ne? Ja, panonska nižina, ja. Ja. Kar je super, je veter je tam, tako da lahko gremo surfati na ta Neusiedlersee, ne? Uh-huh. Tako da šport je super, kar mi totalno manjka so naše gore, ne? Ta pogled. Sneg, ta pogled, ja. Ja, kvatro, ipak doma kvatro, na snegu, pa tako, domršiče. Tako, ja, tisto pač grem na Mariborsko pohorje smučati, če pač je če sneg, tam sneg, ja. Druga dobra stvar je pa to, da je blizu, ne? Tako, ja, to pa je res super, v bistvu 208 km od Maribora in to je to, ja. Matjaš, iz režije mi sporočajo, da... Konec. Ne, okay. Z režije mi sporočajo, da vsi Audijevi feni kričijo, vpraš Matjaža, kaj se zdaj splača kupiti pa v garažu dati. Ti si šel en zanimiv avto iskati zase, ga, si ga že pokril s folijo, je že obnulen. Ja, daj povej. Ja, v bistvu imam, jaz sam, če samo o sebi govorim, v bistvu sem kupil enega TT-ja, prvega TT-ja, ta 1999 letnik, roadster z temi... Rdečimi zici. Ja, s temi... Baseball šivi. Ja, baseball šivi, tako. Siju z rjavimi sedeži znotraj, ja, super. To je meni najbolj krasnih kokpitov še zdaj, ker ja. Je tako zelo preprost, pa... z, vključno z obliko zračnikov s temi šivi, noro. In res, in v bistvu tehnologija je tako enostavna, da lahko tudi ne ravno preveliki mojstri popravljajo. To je v bistvu super, ne? Uh-huh. Nič preveč elektronike in vsega tega. To je zdaj ta tvoj? Bo tudi kaj upgraden? Ne, ta cilj tega vozila je, da ostane tak, tak kot je. Edino, kar ma sem imel srečo, dobil je že tovarniški upgrade s nastavljivim podvozjem, z širšimi gumami od A8 vozila, tako da ta je pokrit, pripravljen, na mađarskem ga vedno restauriram, ne? Uh-huh. Pri meni je na mađarskem v bistvu v garaži pokrit z štumfo, vedno rečem. Kam si ga šel iskati? Kupil sem ga v vzhodni Nemčiji. Tam so bili, niso bili tako afini do tega vozila. Vse lahko povem, v bistvu takrat sem dal za njega, mislim, da okrog 8000 evrov, 100 tisoč kilometrov. O, super. Super ohranjen. Uh-huh. Njegova vrednost je zdaj okrog 16000 evrov, 17000 evrov. In v bistvu vse eno za katero znamko, ker je bilo to vprašanje, se ljudje odločajo. V bistvu jaz mislim, da je pomembno, da so to takšna vozila, ki so kot eksote. Ne? Mm-hmm. Ampak zdaj seveda lahko najdemo ekstremne eksote, kot ne vem, Porsche 911, ne? Mm-hmm. 200, 300, 400 tisoč evrov, ali pa se odločamo za takšne eksote, kot so recimo ne vem, Audi TT, ki je cenovno še ok, pa mislimo, da bo naraščal. Vsakemu bi priporočal, pomembno je, da se identificira z to znamko, ker potem jo moraš tudi vlagati v njo, ne samo finančno vlagati, ampak tudi lastno delo, vožnje z vozilom in to mora biti veselje. Ne? Ja. Pa Roberta smo vprašali tako, kakšna je in ta njihova interna politika tega, kar lahko oni vozijo v podjetju. Kako je pa s tem pri vas? Jaz lahko vozim vse. Ok. Ne, v bistvu, ne, to je narobe rečeno, to sem zdaj na sebe projeciral. V bistvu imamo službe pa dela, ki moraš se ukvarjati z vozili, z vsemi mogočimi stvarmi, zato da si enostavno up to date. V stiku, ja. V stiku. Naš, v bistvu, ločujemo možnost, ki jih imajo sami delavci, torej vsi v bistvu, ki se ukvarjajo s produktom, tudi konstrukterji, jim omogočajo, vsaj v mojem omdelku, jim omogočam, da pridejo v stik z projekti, ki jih vozijo. Torej, organiziramo vožnje, testne vožnje, primerjavo, ne vem, njihovih izdelkov. Tudi s konkurenco? Tudi s konkurenco, tako, to so v bistvu prav ti dnevi, te lastnostni dnevi, ne. Uh-huh.
V samem managementu pa se vedno trudimo, da vsi menedžeri, vseeno iz katerega okolja, se uvozijo aktualne produkte, ker smo le nekako komunikatorji na vzven, omogočamo ljudem, da tudi vozijo ta vozila in tako naprej in tako naprej. Ja. Tako da ni mejitev. Ne? Tudi na tebe, ne, mislim, bi se upal ti v službi povedati, jaz sem bil pa zdaj na severu Nemčije, pa sem slučajno najdel enega 993 turbo ohranjenega po cen, pa sem ga kupil. Ja, ne, sploh ne. V bistvu, jaz sem se dolgo, to zgodbo tudi lahko povem, jaz sem iskal eno vozilo za vleko čovna. Imamo en čovn, 3,5 tone, 8 metrov. Razmišljal, kaj ne naredim, seveda takoj Mercedes G-klasa, ne? Klasika to. Ne? In sem že študiral, par mesecev gledal lastnosti, ne? Vse to. Pa nisem preko srca spravil, da bi ga kupil, sem se potem odločil za Audi SQ7, V8 TDI z tem turbinskim polnilnikom tudi. Ne? En izmed prvih, ki je uporabljal brahijalno vozilo, uživam. Ni mi žal, res. pa na voremu tudi ne manjka, za te 3 tone pa pol. Ne? 900 Nm, v bistvu moram paziti, kaj se s klopko zade dogaja, da ne pretiravam. Ej, pa na Korčuli reče, le Korman je prišel čovn, da je spet bomo mogli betonirati, spet pa sabo. Ej, tale turbo ima neki patine tudi, v čem je pa laufu? Misliš, ta je bil v V8 motorju zmontiran. Ja. A pa je bilo to neko testno vozilo? Ja, to so naši za testiranje imamo te turbinske polnilnike. Tam ima posebno aplikacijo, ne bi ravno v serijsko vozilo ga spravo, poveča moč motorja za par procentov. Sam, da ga ni razneslo po stropu. Ne, dobro, sam ne vozim več preizkusnih stolov, so rekli rajši ne. Koliko pa kaj hodaš na testiranje, recimo, kaj doskrat vidimo te spy shote iz Puščave ali pa severa, ne? Redno, v bistvu moj oddelek je odgovoren za, kako se reče temu, za homologacijo za frajgabe. Cyril. Da veš, pa ne. AI. Da v bistvu podpišemo, da je vozilo skladno za vsemi pogoji. Ne? Certificiranje. Tako, ja, v bistvu, ja. Veš, da ne vem slovensko. Škoraj žal. Ok, v bistvu imamo 4 velika testiranja na leto, torej 2 v jeseni, eno spomladi, pa eno poleti. In redno. V bistvu, pa tudi vmes, ne vem, včasih se peljemo tu v Alpe, pa rečemo, da moramo 3 dni testirati, pa fanti rečejo, daj pridi zraven, da ti pokažemo, da boš imel boljši občutek, ko boš podpisal pač za ta projekt. Ne? Ker na to je koncu, pomembno, da si v stiku. Ne sam tisti, ki delajo pre tepo v delku, tudi ti moraš biti, če nisi ti v konici pa v špici, težko. Odločam v bistvu, ne? Ker ne, imamo enkrat na teden, se ravno vseh teh rezultatih pogovarjamo in tam me včasih vprašajo, ja, levo, desno, ravno, tako mi je potem enostavno se lažje odločiti. Ne? A pa si bil kdaj v fazi, da si rekel, uf, tole pa ne bomo še podpisali? Ja, se tudi redno dogaja, če res so rezultati v bistvu dovolj globoki ali pa je kaj nejasno, potem vprašamo pač ljudi, razvojnike in če pač nam nekaj ni jasno, rečemo, kaj daj, poskusi še to, pa pridi čez en teden, da bomo imeli sliko. To je tako trendgen, to je tako kot pri zdravniku. Če imaš neko težavo, pa rečeš, dobro, bomo še 2-3 dni ali pa en teden preizkušali. Ej, mi trije smo na drugi strani te premice, ne, ki vi testirate te zadeve, pa vedno čakamo kakšne spy shote pa te stvari. Koliko se kaj morate skrivati? Tudi to se je spremenilo v bistvu, ne? V bistvu včasih že lansiramo zelo zgoda informacije, da enostavno vidite, ker tak pride ven. Ne? Pa ne skrivamo se dosti, ponovadi skrivamo v glavnem dizajn. Naša tehnologija je že toliko zgodaj v teh normalnih vozilih, da se to navzven sploh ne vidi. Ne? Prvi razvoj nekega novega vozila je tako na osnovi stare baze, tako da se vozijo vozila zunaj, pa se jim sploh ne vidi. Ne? Se da v staro karoserijo, novo tehnologijo. Tako, v bistvu včasih... Mule. Mule, ja, tako včasih podaljšamo karoserijo za 3-4 cm, ker pač nova karoserija zraste in to se na avto sploh ne vidi. Ker ja, pa kako pa to naredite, ker to pa ni specialnega orodja? Kaj, kle je pa baterijska fleksarca, cap, tako, cap. Se odreže, se vstavi 3 cm, profil. Cel trak, profil, spodaj pod grov efekt, to je prototipna delavnica. To sem jaz predelal v bistvu, ne?
Tako da to je to. Korman Customs. Ben problem, Korman Customs. Ja. Korman tako, Customs. Ja. Da, včasih gledam te oddaje, super, uživam. Jaz to, norm je. Kaj pa, Matjaš, zdaj pa eno tako osebno, malo provokativno, ne? Spet. Kaj da si prviš dom to rekel? Če bi šel, če bi ti rekel, tamle je skladišče, polica, nar ni problem, da red, najbolj odbitega Audija, kar se da narediti. Kjer je gene bi vzel? Kaj bi se stavil? Kaj je on? RSQ 8 7000 konji. V A1, ja. Quattro, torej, v seriji. A bi šel totalno lightweight pa... Bi, ja, vse bi kombiniral. Torej, moj navdih je Lamborghini Urus. To bi bil nekako... Na vdih. Dizajnersko? Ne, ne, tehnološko. Tehnološko? Ja, tehnološko. Okay. Ta njegov pogon bi dal v karoserijo podobno enemu A7, torej nizka limuzina, in bi poskušal lastnosti A4 spraviti v njega. Torej vozne lastnosti A4. Pa dejmo to vrniti. Zanimivo. Ja. To je bil pa moj pa hud stroj, ne? To je preko 1000 konjev hibrid. Hibridni pogon, ja, A7 silueta se mi super dopade, ne? Že iz preteklosti, to je ta Audi 100cc, iz preteklosti to se to je adaptiral, A4 pa kot vozne lastnosti klasa. A veš, kaj sam še rabimo? Enega piha, da tako pokima. Tak. Sam še to. The best. Ej, a se lahko mi povabimo k tebi na obisk? Seveda. Vidite. To je tako easy. Ja, ja, pridite, bomo organizirali. Ja. Bomo organizirali. Ej, z veseljem, z veseljem. A gremo na naše zadnje vprašanje? Ja, pejmo, čakaj, zdaj bo Jure rekel, ne, jaz bi še nekaj prašal. A zdaj pa tih. Vedno je tako, da rečemo zadnje vprašanje, gost odgovori, pa Jure leti 17. drugi. Ne, ker jaz bi si pustil še malo manevrskega prostora za naš obisk, pa še ja, tam, ki je v špici. Absolutno stranja. Veš, kaj bi meni, veš, kam sem zdaj lotavil, ko sem razmišljal, kaj vidim, da a če bi dal, a bi dal on pod halbo tistega atmosferca, V10, pa bi mu zdravim še tole nataknu, pa nekaj skombiniral. Ja. Ja, ja, moramo še malo rezerve še, pustiti. Še. Kjer je bil tvoj prvi avto? Zastava 101. Mediteran. Mediteran. Oker, bež, težave z karoserijo, sedež mi je, torej spodno podvozje mi je enostavno prerjavelo, padel sem skozi, oh. Menjalnik mi je v roki ostal, the best auto. Super. Spomini. Spomini. 8 ljudi v avto sploh ne smem povedati, me je zaprli. Super. To je moje avto z 19 let. Pa ni bilo problemi s senzorjem, ko so je tako vse lučke skozi svetile. Kakšni senzorji, Jure, kaj govoriš? Senzorji. Kakšni senzorji. Ko je bil Daš, sem vedno samo vrečko moral zraven zeti. V naši ekipi naš največji influencer, Ciril, ne? Je bil en projekt, ki je celo Slovenijo prekruzal nedavno nazaj s stojenko. Res? Ja, stari. Ono, vsakič, ker na parking prišel, je bil bolj star. Kaj, tam si lase izgubil? Ja, to. Jaz sem imel veš dolgo čupa. Pa je šlo pa v 3 dneh vse, ne, ampak da pa tukaj pohvalo podelim, ne, prav zares z pivovarno Laško, s katero sodelujem, smo imeli en projekt in sem šel stojenko iz Ljutomera v Piran. Oh, cool. Pa potem nazaj, se mi zdi kam še v Kram, pa v Ljutomer, pa potem naslednjič v Planico, pa nazaj, tako da sem res živel na avtocesti s tistim avtom, ampak seveda je vse pri nižjih hitrostih, ampak zelo zanesljiva, sicer zelo glasna, 110 na uro, pa piči, pa se delali top. Moje izkušnje, pri tem avtu nisi smel več kot 110 voziti. Evo, ko ti ga se voza 100, ja. Jaz sem s tem avtom naredil 350 tisoč kilometrov. Vozil sem se dnevno v Graz z njim, ko sem študiral. To je the best. 110 km na uro, nobenih problemov. Čim si šel hitreje, problemi z elektriko, s podvozjem, z volani, z motorjem. Ne, konektorčki so se zrklali. Ne, ker sem je malo modil nazaj, pa so mi nehali lučke za števce delati. Ja, pa sem bil pa v temi, ampak, a veš, kako je?
to sem jaz, sem se mi da zanč pogovarjala, ti pa v vsakem avtu nagonsko ugotoviš sweet spot za hitrost. Tako. Nima, lahko, in vsak avto to ima. Električen, okay, električen še najmanj. Ampak avto z motorjem na notranje izgorevanje, kar pogruntaš. Pa tudi pri električnih dobiš občutek, ne? Ja, pri ja, Tesli ja. Nočeš hitro skozi ovinke voziti, ker se ne počutiš dobro. Uh-huh. In pri tem ugotoviš, več se pokvarja, nervoza. Tako kot praviš, pri vsak avto ima svojo optimalno na hitrost. Kam pa ima audio razvojnik najljubšo cesto? Kakšna cesta je tu? Ona domov. Ne, tisto bo znam, tisto bi znal že zaprtimi očmi. tista mi je seveda najljubša glede občutka, ampak če vprašaš tako, to Grossglockner, Matterhorn, ta Alpe. Alpe. To je to. To je užitek. Kako pa zgleda tvoj delovnik? Kdaj se začne, kdaj se konča? V bistvu, jaz zelo zgodaj vstajam. 5.30, 5.55. Ta, wow. To je moj dan. V tem imam različne dneve, zelo dosti krat grem tekat zjutraj. Uh-huh. Eno uro tekam, to je v bistvu moj ventil. Potem pa ob 8 sem v službi, pa ponavadi do 6 nekje delam, zgledam, da se spravim domov, da potem spet zvečer lahko v ta ritmus pridem. Včasih se dnevi pa potegnejo do 8, 9, pač open end vedno, ne, odvisno od dela. Mm. Ampak če imam regularen delovnik, nekje ob 6 končam, potem domov, pol pa je open end, ali večerje s kolegi, ali doma pač na hitro kaj pojem, poleti šport in to. Super. Ej, še tvoj najljubši modelarski letalski manevr, po čem si znan, loopingu, soček, elegantno pristajanje, delizne, smreka. Let na hrbtu, 2 metra nad tlemi, pa napačna komanda. Oh, to gremo zdaj ven na parking sprobat. Dame in gospodje, ne sem radio razvojnik, tudi slovenski Maverick 2. Inverted, I was inverted. Evo, zakucali smo 2 uri, a ti je hiter menil? Sploh jih nisem občutil. Občutek kot 10 minut. Jaz še nikoli nisem toliko zapiskal skup spravo, pa rejmo podcastu. The best, mislim, da imamo zlato, pa za obisk pa velja. Ful ti hvala. Najlepša hvala vam, super je bilo, hvala, ej, uživa sem. Hvala tebi. Matjaž, hvala, pa v varni hiši mora zavedno varen ustati kvatro. Tako bo, sem Hall of Fame. Ajde, čau. Čau.